Arlecchino, il mio cuorino, tvojo jahtinjo, povabi me. Dragi Merlagdana, jako me povabi, sam Reven Fanta, dopustre zrabim. Dragi Merlagdana, povabi me ti, ti masirao bom noge i nosio smeti. Merlag, ova pila, drago se devito, hejteri lako poližejo na makito. Sanske ženske, ma ta je razbedna. Dragi Merlag, mi dva sva bez frenda. Začel si s kripto in danes jahto maš, zaslužil hitro, ko da si mafijaš. A ja sem na soci in na morje grem v kate, povabi me na jahto, brat. Merlag, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj, dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Merlag, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj, dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Dragi Merlag, daj na jahto me povabi, sem Reven Fanta, dopustre zrabim. Dragi Merlag, daj povabi me ti, ti masirao bom noge i nosil smeti. Merlag, bova pila, drago se devito, hejteri lahko poližejo na makito. Sanske ženske, ma ta je razbedna. Dragi Merlag, mi dva sva bez frenda. Če si bo želel, ti bom urejal sramne dlake, skuham ti vse od golaža pa do musake. Ti vlagal boš v kripto, jaz vlagal zelenjavo, povabi me na jahto, če želi zabavo pravo. Merlag, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj, dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Merlag, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj, dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Dragi Merlag, daj na jahto me povabi, sem Reven Fanta, dopustre zrabim. Dragi Merlag, daj povabi me ti, ti masirao bom noge i nosil smeti. Merlag, bova pila, drago se devito, hejteri lahko poližejo na makito. Sanske ženske, ma ta je razbedna. Dragi Merlag, mi dva sva bez frenda. Pa kva si ti, Malnuar? Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. Ona sija mi u mraku, crna ko Maroko je. Kako sija mi u mraku, kad crna ko Maroko je, jebote. Mala je otro Černobil, a još želim samo da je kući vodim. Što sam rekao Černobil? Ujebote, mislio sam... Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. I bacaj pare sad, jer živim stole sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim stole sad. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni set. Ona je živa vatra, skupa ko Dubai. Kupio, ja sam jahtu, grmi kao zmaj. Ona je princeza moja, ne smrdi mi na luk. I kad bude stara, kupit ću joj kuk. Aha. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni set. Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli taj kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Kupit ću joj Gucci i neki zlatni set. Se to nikdy má, to je na mám žena, kde se mi do nás.
A danas nastupamo skupa i kiste hejteri. Jesi maut, ona vud, ona me ne bali, vrti mi se manta. Ne neće BMW, ja želi sa mnom dete. I zakaramo ti, ha, zakaramo ti. Hajmo sada svi na sto. Marš! Zata spavaj, majko mu ja na poludi. On mi ljubav fali, on me rola vu. On mi ljubav fali, on me rola vu. Pogaš kaj ti povijem, mala je više. Kako zlomim? Pace pare sad, jer živim stona. Prodeo sam vod, trude popio sam skuter. Mali, super si to naredil. Upam, da imaš za jest in za pit, ker samo čez nekaj trenutkov se bo prikazala moja grda faca in takrat se stream začne. Živjo, barabe, in dobrodošli nazaj na stream. Zdaj meni je bilo 3 tedne. Pa še malo miru, veš. Po 3 tednih, ok. Ti moraš vedeti, da sem jaz v lanskem letu imel po moje 100 streamov. 100 karakterjev. 100 različnih ljudi. Vse to zdravo, zdravo. To, ki jaz postrežem v enem tednu, pa. Ja, mislim, dosti govori s strankami, ali je bolj... Kukr s kom, ne? Ampak načeloma ja, veš, ko ti delaš, ti paše mogoče, da imaš... Mir. Ja, veš, pogovara se 10 minut, daš fokus na striženje, ja, in pol še zadnji 10 minut daš, odvisno spet, ne, kukor je človek, ne. Dragi moji, kako ste? To leto bo bolj fokus na videih, kot je bilo pred streami. Vsako leto imam rad nekaj novega narediti, da ni ena in ista stalnica, tako da ja, bodo pa streami. Preveč gostov sem imel lani in repertoar se je zelo zožal, ne. Politike sem vse pokoristil, zvezdnike, športnike. In pol ne ostane več nič. In pol razmišljaš, pizda, kaj bi zdaj povabil. Je pa res problem, da je kaj največji problem. Da ljudje, bom rekel, navadni ljudje, ki imajo dobre zgodbe, težko jih je dobiti pred kamero. Ne? Ker nisem, ja. Vem, kar je logično. Ja, zakaj bi jaz bil, ja. Vem. Ni tak. In pol marci kdo mi piše, wow, vse sem to pa to doživel, to pa to videl, ampak zaenkrat nimam še poguma, da bi stopil na stream. Ne? Mm-hmm. Pol pač upaš in čakaš, da ti en dan napiše, evo, zdaj sem pa spremen. Sem mislil, da bo lažje dobiti ljudi, ampak ne. Zvezdnike, influencer, to ni panike, to napišeš, ja, valo, tat. Ma dobro, ja sem izmanjka, kakor si rekel. Zmanjka, majhni smo, ne. Pa zgodbe se pomavljajo pri influencer. Ja, dobro, to je itak. To je itak. Ja, itak, ja. Ampak nič za to. Bomo najdeli vedno nekaj. Tako da dajte napisati, kako ste, kaj, dokler se malo naberete. Kaj je novega na sončni strani Alp? Poletje prihaja. Maš največjo zvezdo, je napisal Muhač. Zdaj ceni to. Ceni. To je napisal, kaj? Ja. Cenim vsakega gosta. Kje pa imaš to zvezdo? Ne vem, tam je Leo Zlatko, to je še kar Jumbo. A ja, kako je pa on to vedel, pa ja? Jumbo plakat. Imam enega, ki pride na vsak stream in napiše, kaj imam neko vrečo v koto. Neko, vidiš, kakšno vrečo, ki je. Vedno mi to, ki si nas gledaš, vedno napiše, wow, kaj je tista vreča v koto. Mogoče to misli, da je vreča, ono. Ja, ne vem. A? Možno. Luki Lukc, gledaš Big Troll Brother od Perota? Ne. Po storiji sem nekaj videl, ja, da mu je nekdo doniral 2 jurja. 2 jurja evrov. Lahko bi mi danes nam vsaj 500, ne? Pizda je. To so dobre cifre, ne? 2 jurja evrov. Iz prve. Ja, dobro, stari, ne? Samo veš koliko tu PayPalu za me, fuck. Ene, 200 evrov. Resno? Mogoče malo manj, to nekje. Si kar dosti vzame, ja. Ok, zanimivo, to nisem vedel. Nima lih 10%, mislim, da ima, ne vem, pozabil sem, malo manj kot 10, no.
Ampak ko greš, da recimo delo dobrodelne streame, nastaviš, oziroma jim pošleš, da bo dobrodelno, in potem vseeno, vseeno se vzamejo, ampak minimalno, kar se da, ne. Ampak vseeno vzamejo. To nisem jaz spal, sem jaz za PayPal spal nečem vzamejo. Ne, ne, vmes, če ne, itak, česa bi živeli, ne. Mislim, sej, če ko si nakažeš na kartico, tudi vzamejo. Ja, sem, tam, ja, ja. Tam vzame, tam vzame, ja, PayPal isto. Tako da te dvakrat udari, ja. Nič, danes bomo mi da govorila o tem, kako je začel iz nule, to je tvoj projekt iz nule, ne? Ja, mislim, mislim... Mislim, ne še razkriti, ampak tvoja ideja, ali si kje videl to? Jaz nisem tega videl nikjer, to mi folk sprašuje, če sem se to sam spomnil. Jaz mislim, da sem se sam spomnil. Včasih misliš, da si se, pa v bistvu ti je en rekel enkrat nekje, ne? Itak, itak. Ampak... Ne vem, stari, nočem reči, da sem se jaz spomnil, da ne bo pol, čeprav do zdaj se še ni najdel ta človek, da bi rekel, pejdi, to sem ti jaz rekel, tako da mogoče sem tu se sam spomnil. Se pravi, o tem, ko je šel z 0 evri po evropskih mestih in s tem, ker si tisti dan zaslužil, si potoval naprej, ne? In plačil. Ja, mislim, potoval naprej, ja, rečemo preživel dan, no. Tako. Potoval naprej, si mogel več dni imeti, ne, veš, kaj mislim, ne. In še o, bom rekel, kar... aktualni zadevi, to je bipolarna motnja, psihiatrična klinika, tablete in kako si vse to zborbal. Tako da jaz mislim, da bo tako, dobra zgodba. Dobra zgodba. Ja, zanimivo, zanimivo, ok. Tako da jaz mislim, da je najboljše, da se začne prvo z bipolarno motnjo, ker me nekako bolj zanima. Ok. Ker verjamem, da je to kar, kar pogost problem pri sploh v teh časih. In to je to. Nič, ti si se sprostil, spreman? Mislim, ja, jaz sem sproščen, po moje, no. Itak, vse v meni so si sprostil. Če ne im do še eno fugo, no. A ja, fugiraš. Mm. In kaj imaš to? Jaz sem nekrat sodeloval z nekim i... Velo, ja. No, ja, to so vsi sodelovali, pač, če si slep, moraš sodelovati za sami, da kaj narediš. Ne, vse velo so bili, dobro so plačali. Ja, vse je to prav, ne. Nekdo me je to čest, ampak naredi bilo das, kaj jih je ful sodelovalo z njimi, res. Doša je tudi sodeloval. Ja, vse to prav, pa MK, pa ti, pa ne vem kdo, vse v glavnem, mislim, vse hodu, ne. Ma ja, lej, je bilo kar uredo sodelovanja, nisem imel nobenih pripomb. Nič, dokaj ti postavim prvo vprašanje, ti si zdaj odprl že tretjo brivnico. Uh-huh. Oziroma, to je prav tako bar brivnica ali samo brivnica? Ne, jaz sem brivnica. Mislim, v Ljubljani sem odprl z Alnom, z enim frendom. Uh-huh. Tudi rekel sem, da če ne bom imel človeka, kater bo z mano to delo, da ne bom šel novi odperat. Ja, itak. Ampak v Črnomlu se je pač tako zgodilo, bila je huda ekipa in ko sem jedel se hodi fanti, sem rekel, ok, učim drugače, imam akademijo, ampak, veš, in potem okay. V bistvu iz tega, ko sem imel te učence, 4 učenci so bili z Črnomla, no, eni Semiča, uh-huh. In pač sem videl, da bi bila huda ekipca skup, veš, kad ti učiš njih, pa vidiš, koliko se deluje, sem rekel, dej, to je čist hudo, ne, gre se zmer za energijo, več kot za vse ostalo in če je good energy, stari, na koncu ni nič drugega pomembno, kot pa tu, ne, da se res folk razume med sabo, tako da ja. Misliš, da bo laufalo to v Črnomlju, mislim... Ja, itak da bo laufalo, rabi stari. Rabi to Črnomlj. Mislim, zdaj to kar, da se je to zelo razpasilo, te brivci in tega ogromno. Ja, v Beli krajini ni brivnice, Bela krajina ima krajnih velik krajev, ne, rečemo, mm-hmm. Da če daš skupak je kar velik prebivalcev, ampak overall, če ima vsaka vas 10 frizarskih salonov, ne, zakaj ne bi mogel imeti eno brivnico, ne, zakaj to ne bi laufalo. V sebi mi kar delamo res kvalitetno, ne, znamo vse od sebe, da vsaka gre iz naše brivnice, da se vidi razlika, da bi bil naši brivnici, tako da to ima da laufa, stari, ne. Ja, valjo, srečno. Thanks, stari. Ampak, kot sem omenil, to se je zdaj kar razpaslo, ne. Tega... Mislim, stari, super, jaz sem vesel, da je tako, ker tu, jaz, ko sem prišel nazaj iz Londona, v bistvu, ko sem bil v Londonu, ni bilo nobene brivnice mm-hmm. v Sloveniji in v bistvu, meni je bila želja, da ko se vrnem, da se začne tu šert, ne. Okay. Ne, sem tu, ampak tudi celoten pogled na frizure, ker mm-hmm. so bile res v kurcu, stari, ker way back, torej 7 let nazaj, nobeni vedel, kva je skin fade, ne. Ker sem mm-hmm. jaz naredil prvi skin fade v novom mestu, je bilo tu stari, ne. Ujebote, pa to je ko v filmih, ne, je no shit, stari, izgledam ko črnc, ne, izgledaš ko črnc, stari, pa izgledaš dobro postrižen, stari. Ampak znarit
dober fade je tudi odvisno od strukture las. Ali nima veze? Niti ne, stari. Če si hod, lahko tudi na full bednih laseh narediš okay. Zelo dobro fade, ne. Veš, ker jaz imam full bedne lase, tako nikakve. Pa nima, sem gledal, zakaj si pobrit, ono, ne. Dalo bi se narediti. Vidim, pa se to imam tudi jaz, stari, lep. Sem jaz in, to zakrivam lepo. Ampak imam take, nikaj, recimo jaz, ko sem si delal frizoro, ko sem bil še wannabe, če fur, ne, še ne frizor, jaz sem mogel dati ogromno gela, da je stalo, ne. Moj brat je naredil... A dobro, ne vidim strukture. Redke imam, ne. Aha, aha. Moj brat je si je naredil, samo to je že stalo, tako da imam res. Aha, dobro, to je pa drugo, ne, veš, za... to je drugo, spet, ne, veš, struktura las, pa kaka čupa je zate, to je... Folk tega ful ne zadane, tudi sam folk ne ve kaj im paša, veš, pride pa ti kaže tam neko gosto čupat, imamo pa redko, ne, to je. Mora frizer, jaz pravim, da frizer ali brez vzorkoli ti mu prepust, najti on pač, če je dobro, bo točno vedel kaj je dobro zate, stari, ne. Jaz pogledam patike, pogledam kusi oblečno, vem kaj je zate iz prve, ne. Se pravi, za nas, ki imamo redke lase, kaj je najboljše za med frizuro? Pet v Turčijo, pa prite do mene, ne. In, ja, treba... Ma veš kaj, ne sekiram se, ne čutim potrebe potem. Ja, se to je to, če se zadovoljam s sabo, ni pa nič drugega bolj pomembno. Res je. Kje bi pa rekel, da je meka za brivce in to, London, Anglija? Brivska akademija, Barber & Bailey, se to to. Ne. Ok, kaj pa v svetu, kje so najbolj znani, kod najboljši? Pa rečemo, ne, rečemo, da mislim London, je mogoče takrat eksploderal s to akademijo, ampak definitivno imaš v vsaki državi imaš nezga, kaj postala. Španci so tudi zanimivi, Meksikanci. Moram reči, da sami Američani, kateri so bili znani potem, ne, rečemo, da pri njih je ta industrija zmer ostala močna, že sem zaradi uprem in takih zadev. Njihov stil je škarje mi zelo slab, ne. Oni imajo hude fejde, ampak okay. Kaj se tiče škarje, moramo reči pa, da so Evropejci pripomogli temu, da se to dviguje. Tako da rečemo, da Evropejci so bili v bistvu frizeri, kateri so ratili brivci in so zaradi tega mogoče bolj natančni pri zgornjem striženju. Tako da rečemo, da so zdaj Evropejci prevzemajo brivstvo, ne. Če gremo tu nek battlefield. Koliko imaš pa, cena osnovnega moškega striženja? Dajmo reči z nekim hudim fejdom, ajde. Ali jaz, ne upliva to na cenu? Jaz sem brivnica v bistvu. Ti? Jaz imam 50 evrov. 50? Ja, imajo pa brivci, ki delajo v brivnici, imajo pa 20 v Novem mestu, v Črnomlju imamo zdaj trenutno, kaj prvi mesec daj što daš, torej nimamo cena, ker jo še postavljamo. Zanimivo. V Ljubljani je pa 24, ne. Pač Ljubljano smo dali realno kar dost nizko ceno, ampak zaradi tega, ker... hočemo biti vmes, ne. Veš, ono, hočemo biti Mercedes, mi hočemo biti čez mene for the people, ne. Jaz imam pač 50, sem zaradi tega, ker vsi bi želeli, da jih jaz strižem, ne. Pa ne zdaj, da je to moj ego, ampak jaz moram rad svoj cajt, stari. In, ne, če si v nečem dober, ne delaj za stojn, pravijo, ne. Ja, mislim, postrižem jih pa dal za stojn. No, evo, to je pa druga, ne. Veš, kaj jaz, ko imam to brivsko akademijo, pa kaj kažem modele, pa to imajo vsi za stojn striženje, ne. Tako da, v bistvu, naša brivska akademija ti postriže, ne vem, v enem sešnu prek 500 ljudi za ston, ne. Tako da in kako pa, stranka si naroči tebe? Kje delaš? Kje si stacioniran? Ljubljana, Črnomelj, Novo mesto, vse troje. In se pravi, recimo, da hočem jutri, da me ti postrižeš, komu, zdaj recimo, koga zanima, komu se mora obrniti? Tebi privat? Ja, to je malo je zajebeno, ampak ni tuk. Ja, dejansko najlažje, da mi na Instagram napišeš, okay. Ne. To in ti mu pljuneš datum. Tako, ja. A v bistvu cifro sem pa glih zaradi tega menil, ko je bilo preveč klicov, tako da cifro pa ne dan glih, ne. Ok, razumljivo. Ja. Se pravi... Mislim, čas sem bil na internetu, dostopan sem, ne. Pa sem postopal malo zberčen, ne. Ampak prehaja čas, ko pogrešam delo v brivnici, tako da mogoče sem do na online nazaj. Tako da sem dostopen čisto normalno, ko si brivci, ne, pa neki wannabe, ne. Si že doživel, da ti je ena stranka rekla, edi sto in pa nije všeč. Kaj, kukor sem ga postrigal? Ja. Ja, definitivno, ja. Si. Na začetkih, ali tudi, ko si bil že mojster? Pa zgodilo se mi 2-3 meseca nazaj, mi je en prebil, ne. Ja, en mi je prišel, kao... Dej, postriž me, prihajam iz Švice, da ti bom na pitnino, sad naredil sem mu fade, brado, piko, on men, pa, to, pet mi više, tle, ne.
Veš, to so ene take zadeve, To so oni namerni provokatorji, ja. Ne, mogoče je tu misunderstanding, torej, da se v štartu nisi dobro zmenil, ne, ampak so pa forice, kukor si rekel, lahko je to prcanje, lahko je to ono tretje, ne. Malo ljubosumne. Ma, ne bi rekel ljubosumni. To so bolj ljudje, ki morajo mora biti po njihovo, no. Veš, ni to ljubosumje, ampak samo ono, veš, ti pucaš, pa je vse čisto, pa bom rekel, da je še ono, Ja, To so, mislim, lej, za to ceno moraš to narast, ne. Veš, kaj hočem reči, ne. Na koncu smo stranka zmer prav, ne, razen, če je to prejdi se. Kaj pa še to me zanima, pa pogreva na rdečo nit, da se zdaj jaz jutri odločim, da bi rad postavil brivec. Koliko časa traja, da si sposoben človeka postrišti? Prvo stranko, da prijo lahko prevzame. Tako bom rekel, zlat primer je Črnomol, ne. Okay. Torej, tu so fantje, edin Dar Mrvič je že prej strigal, ampak vsi ostali fantje so strigal, nismo ne strigal, no. Uh-huh. Brez izkušen, začeli smo oktobra, zdaj pa strižujo brivnici, ne. Se pravi, kaj, pol ne, malo manj. Malo manj, ja, v petih mesecih, no. To imaš vsak dan trening? Ampak, samo da te prekinem, tu je, če se človek angažira za to, ne, če človek dela na pol, torej pride pa samo striže na akademiji, pa nič doma, pa ne razmišlja o tem, ta bo malo teže napredoval. Imaš pa ljudi, evo, rečemo, da taki, ki so malo vrženo, tu v enem letu odprejo svoje brivnice in moje posla, overall pa služijo, Če ne odprejo svoje brivnice, imam primere, ker strižil sem doma po šihtu, pa zaslužil tudi Jurja na mesec v garaži. Ne? Ja, veš, tako da se, velik načinov je, da zaslužiš nar strižnjem. Samo odvisno, kaj ti je fokus. Ali boš hudko svina, boš izstopil, ali boš bil na mestu, pa ne, bil en frizarski salon. Okolo. Ko pa učiš, a je vše topol, pa res, ko učiš, kaj opaziš, da povzroča tem največ problemov? Kateri del? Samo zavest, definitivno. Aha, ne sigurnost. Kaj pa te razne oblike, brat, kaj je najbolj zajebrno? Fade. Ne, fade je najlažji, glih to, okay. ne, veš, fade vsak osvoji, ki se potopi vanga, račemo, da najtežje je ugotoviti obliko, ne. Torej, veš, da imaš ti pogled, da točno, najtežje je dobiti v bistvu, da kaj vidiš človeka, mu poveš, kaj boš naredil in da točno to narediš. No, a to je najtežji del, tako ti jaz rečem, to so najjači brivci, glih zaradi tega. Ker imajo pogled, kaj ti paše, oziroma kako čupove ti mora dati in pol tu zadet. Veš, onaj, da jaz ti bom naredil tu pa tu, ti se vse zmenaš na konč čist drugo, ne. E, to je to, ker ni znal spelat, ne. Tako da rečemo, da tu je najdaljši postopek, da se naučiš vse ostalo, pa čkari, ali mašinca, ali britje, vse odvisno, kaj si ti v glavi narediš, ne. Kaj ni za britvo, ful štekajo, ampak na konc koncov brijo si fucking jaja, kaj so en kar čo, stari, pa ti gre, ne, ki bi za sebe što pobril, jebeta, ne. Tako da, ja. Ja, zanimivo. Vse sem gotov vedno brado, ampak niti dajmo reči, bok niti brade mi ni dal. Tako, tu mi sploh ne raste, tu mi nič ne raste. Ja, vidim, ja. Brki so ti jaki, ne. To raste, ampak to je že malo bolj Roberto Baggio. Nič, začnejo mi da z bipolarnostjo. Veš, kaj me zanima, jaz verjamem, da vsak od nas ima to nihanje razpoloženja, ampak kaj se mora zgoditi, da opaziš, da to, bom rekel, rdeč alarm, da si rečeš, Edis, zdaj pa moram biti zdravniku. Kaj se zgodi, da to postane prav problem? Mislim, pri meni je rad to problem, že kaj nisem spal, ne? Okej. Okay. Nisem spal kar neki dni, ali tri, ali štiri dni. Kaj, mislim, kaj se je dogajalo? Si hotel, ne vem, spal, ker... Spal, nisem mogel... To je bila moja... Pač rečemo, da v tistem sajtu se mi je začelo ful odpirati, veš. Pač naredil sem to brivnico, začel sem z brivsko akademijo, hotel sem zgraditi neki zraven bajte, ful huge zadeva. In vse se mi je začelo odpirati v enem... Rečemo, da sem bil tak malo ludi fantek v mladosti, ne. In mogoče se nisem tuk prvoščil tega uspeha, ali kaj svem, ne. In v bistvu benen sem pa... Imel sem v glavi, tuk stvari sem imel za narest, da sem ful gnav se, ne. Ampak tuk gnav, recimo, da ni bilo več normalno, kako sem hotel hitre stvari, ne. Torej, folko je bilo tu ful nedosegljivo vse, meni je bilo tu v glavi zelo dosegljivo, ampak sem rekel, bom pa ful manj spal, ne. Varianta Einstein, veš, ono, kaj je spal na 3 ure, pa neke te fore. Ali ne Einstein, on drug kurec. Kaj je že on? Tesla. Aha, Nikola.
Ja, ali on, se ne vem, se nima veze. Overall, pač ono kao, timing za spanje je full overrated, mm-hmm. ne, jaz bom tu dregač in pa sem v bistvu furo tu, da ne bom rabo spati. In sem, dva dni sem zdržal, pa sem šel spati, pa dva dni sem zdržal in je danes košlo, ne. Mm-hmm. Pol je pa prišlo na preklop, ker sem 3-4 dni tudi bil po konc, pa ne, da, sem, da mi je zmanjkovalo energije, ampak sem je če dalje več dobil. Mm-hmm. In v bistvu feeling je bil najverjetno dober, ne. Rečemo ko feeling coke, ne? Veš, ono, ne vem, nisem nikoli. No, bom ti zrehto. Hvala, me trese že brez coke. Ja, ne, vse se zabavam, ne, ampak veš tak, mislim, feeling coke je ko prvič, ko si seksu, recimo, ne? To je ne vem. No, pač nima veze, ok. Nadaljuje, ja, greva nazaj. No, pač oglavnom letiš, ful se imaš dober, okay. Noben te ne razume, ti si v svojemu filmu, ampak veš, tuk je dobro, nič te ne more vršiti ven iz tera, ne. Torej, kar kol se zgodi, ti, tvoj fokus ti ne ostal nič, a tvoj fokus se pa skus mena, ne. Mm-hmm. Ampak ti se ne zavedaš, da se mena. Torej, ti se s friendom pogovarjaš, kako boš on kozarc premaknul, na konci že tam prevratih. Pa on mm-hmm. reče, kaj pa ta kozarc, pust ta kozarc, ni zdaj pomen, gremo na to. Ja. Take fore so to, ne. Maš ful ljudi srečem v lifeu. Ful ljudi srečem lajfu, kama je to, ne, to, mm-hmm. to prehitrost, to živost, ne, ampak rečemo, eni so spremljivo oblačni, pa se je da furat, eni smo pa že sprejeli tak, mm-hmm. jaz pa prej nisem bil tak, ne, in ta je ta fora, da mi je folk govoril, edi s neki nisi cool, ne, da mi pač, primer, bila je brivanca pol na tom novom mestu, jaz prijedem, požgajem luč, spolnim šutom, ha ja, se zadaram, veš, neke te, malo prcaš folk, ne, malo mm-hmm. na te nenavadne fore, zato, ker ti všeč njihova nelagodnost, ampak pol vidiš, da v bistvu, ko se tu ponavlja, pa ker ti folk govori, tu pa ni glih edis, okay. ne. Veš, ko ti reče tu 50 ljudi, pol veš, da ni god, ne. Tako da ja, pač, kako smo kaj prišli do tega, da smo šli do tja, ali kaj? Ja, da si pač si začel poiskati pomoč. Kaj nisem je iskal, v bistvu, jaz pa Janja smo pol šla do obale, Janja me je pobrala. To je punca. Me, ja, bodoča žena. Zročena 4 leta, ali koliko že. Lepa. Ja, pač traja, ne, da se poročiš, ali kaj sem. A pa nimamo trenutno fokus na tem, se nima veze v glavnem. No in se furamo na obalo, ker je ona hotela, da se jaz kao grem, mm-hmm. da se damo nekam na off, da nas noben ne razume, mislim noben ne mot. In kaj ona zaspala, sem jaz tam pumpal sklece, tu je bil ta četrti dan že pumpan sklece, oblečen se, ošmekan se, stari, tako piko, veš, ono, mm-hmm. martinske sem je rdeče in sem vzel šumar olje, to je moje olje, okay. in sem namazal martinske, veš, da šajnajo. Aha. Ampak, stari, to je 2:30 zjutraj. Jaz sem o 2:30 zjutraj se ošmekal, kuda grem jaz zdaj na... Aha, prav tako, ok. Veš, ono, ne, to je ni normalno, jebi ga ni normalno. In potem ti sem neki razložim, recimo, eno zadevo. Kad sem se sosedil u auto, pomenuti da sem jaz otvjet nazaj u novo mesto po monitorje pa po mikrofon, da bi jaz posneva en komat, ne. Aha. Jaz sem ful ustvarjalan, ne. Obtrezil te. Ja, ampak se sem res bil ustvarjalan. Tisem trenutku sam jaz imel tukaj idej, bombanje od idej, ne. Ampak malo ih končaš, glih, to je main catch, ne. Mm-hmm. No, in uglavnom, tu je pa recimo, kad vidiš, da ni glih, ne, kad sem se usedil v avto, sem eno martinsko sezu, mm-hmm. sezu sem jo za tu, čakero sem pa res sezu, aha, desno, za gas, aha. Desno sem jo boso, zato da jaz, kad bom na gas stiskal, da imam jači občutek, leva je pa v bistvu v škornu, da imam jaz sklopko, da je lahko pokam, ne. To so take, ne. No in pol gretje sem jo na eni ful na mrzlo štimno, na drugi pa na vroče. Zato da mi piha tle hladno, od zadi pa da mi vroče prihaja. Viš neke te blodnje, ne. Uglavnom v avtu sem si vse neki razpreceleval te moje vizitke, tako da so tako kr neke detalje, ludi, stari, no. No in pol pač na poti do tam so me pač dobil policaji, zmanjkalo mi je bencina, okay. In sem se ustavil na črpalki, ki ne dela, nisem hotel ugasniti avta, ker sem pač hotel odspati, mm-hmm. mislil sem, da bom lahko odspal in medtem, ker sem si seveda zvijel, pridejo kapsi in ne da so oni kaj narobe naredili, ampak sem jaz ven, mm-hmm. jaz sem pa, veš,
klik mi naredil in jaz sem njih napol, glavnom, tam pa pol. Njim je bilo, vidlo se, veš, ono, ali sem nadrugeran, ali nisem normalen, nisem cool, stari, ne. Tako da, ja, pa so me pač lepo čovkalni in me odpeljali v polje, ne. A direkt v polje? A direkt v polje, stari. Ja, tu se vid, veš, tudi recimo folk je pijan, a pa ful na druge. Aha, se loče, bom rekel, da... Tako je oni vidijo, kdo je zakam. Ja, ja, recimo, ja. Kdo je pijan, a pa na druge ran so notri samo en dan, pa grejo ven. Mhm, ja, vem. Psihijatr od 7 let, tu ni bilo neč, to je sem malo pretiravanja dio, ne. Pro me pač so gotovili, da ne. Se pravi, to je, tako si potem ti postal hospitaliziran, ne. Ti si... Mislim, to je lepo povedano, ne. Okay. Okay, ja, okay. No, se ni značilno, da se premeni lepo pove, ampak ja. Se pravi, ti si bil, koliko si bil najdlje v, na psihijatrični kliniki polje? Pa dva meseca, dva meseca. Ne. Dva meseca, v šusu, ali si imel kaj izhode? Prvi mesec meni se kar na zaprtem, pač tu, ko so oni mene prijeli, tudi ta je, veš ono, kad te zvežejo, pa tep ni jasno, zakaj si sploh prišel not, veš ono, nisem jaz nor, ne. To so že Joker variante. Ja, mislim, zvežejo te, ne, in dokler si ti, če se ne umoriš, te dajo še injekcijo, pak in pol ti zaspiš, ne, in pol sem se jaz spet zbudil, spet norejo s še eno injekcijo in pol ti v bistvu zgubiš čisto občutek za cajt, ne. Meni se je zdajelo, stare karuna, ono neka dobra roba, stari, ja, ja. Ono ti da občutek, kuda si, tako se spočiješ, kuda si bil tam en mesec na tej povisli. In meni se je zdajelo, sem jaz celo večnost noc, stari. Ja. In pol, dokler sem jaz prvi klic naredil, to je bilo v bistvu že drugi dan, sem jaz nisem vedel to drugi dan, ne. Ampak le, ko govorim o tem, imam pa kar en pozitiven občutek o tem, o tej hospitalizaciji. Ne, ta je zanimiva, ne. Jaz kar dobim tako, joj, pa se je bilo lošno. Ja. Ne, veš, tu je pa ta, ka se pol folk navleče na to zadevo, ne. Veš, jaz zdaj kar razmišljam, lošno je itak, da je lošno, zato ker neče ti ne more do zoni prijeti do živega. Folk pravo grem na dopust varianta, ne. A pa vse sem zafukil, pa sem prišel spet malo polje, ne. Ja, ja. Veš, tu si pol folk dopusti, da ne malo zajebe, pa gre nazaj not, ne. Ja, ne, vse imaš ljudi, ki to redno prakticirajo. Gre do osebnega zdravnika in pove, da ima samomorilske misli. Ja. In takrat moraš iti. Ja, ja. In potem grejo, ker se jim ne da iti na šiht, so tam en mesec, dva. Back to reality, spet se mu ne da, ah, nič zdravnik, spet se mi je ponavilo, gremo nazaj. Ja, ja, ampak stari, jaz, ko sem prišel tam po, torej drugič, ko sem bil po enem letu, so bili isti folk je bil tam, ne. Dobesedno isti folk, so ono, kaj ti? Pravno, noc, spet sem tle. Je pa zanimivo, da dost folka ima spomladi te, kukor sem jaz imel manijo, torej to, da sem eksplodiral dobre energije, bila marca, spomladi, tako kot zdaj ta cajt, ne. In dost ljudi, ki so noter, jih ta marc ali pa zima. Ene zime triga, ne, veš, kad zima zapera, torej drevesa odvržajo svoja lista, tako tudi mi se umirimo. Zima je kar. No, pa mlad pa cveti, ne, list, ki prihaja in tudi tep začne malo, veš, ta spomladanska utrujenost ali pa spomladanska žurka, ne. In kaj si pa drugič naredil, da si bil zopet hospitaliziran? Drugič nisem nas spremenil, ne. Drugič, oni so meni vsi govorili, edi, če boš pustil tablete, se boš vrnil, kar je zelo dobro, da človeka prepričaš iz prve, da se boš vrnil, ne. Spremenil pa nisem nič lifestyle, kar pomeni, da sem posegel nazaj po alkoholu, žurkice, bakanje, ovo, ono, in pol se seveda nazaj možgančki poškodujejo, ne. Jaz mislim, da mogoče, če naj bi jaz konzumeril, kar sem pač konzumeril, alkohol, vutra, whatever, mogoče se mi sploh naj bi to zgodilo, ne. Mogoče, lej, to je zdaj. Ja, je dosti primerov tudi iz Markovca, iz kjer sem bil doma, ki je, so bile substance pogoj. Substance so trigger, stare. Ja. Jaz recimo, jaz bi ful rad probal gobice, ampak se jih ne upam. Zato, ker nočem preživeti še na en kuk cajta tam, pa vem, kaj gobice delajo, vemo, da mogoče naj bi bil problem, ampak, ne. Raje ne. Bom, ja, vse to, ne, nočem si... Bolje spriječiti, nego liječiti. Ne, točno to, točno to. Daj mi zdaj povej, kako je potekal dan na polju, kako, ja, na Mislim, zdaj imam stari že malo slab spomin, realno, to je od tega za 4 leta nazaj in jaz sem znan človek, da imam zelo slab spomin. Plus sem si kar na močnih tabletah, tako da, ampak rečemo, da je tako, no, zdaj na pamet, mislim, na pamet, če bom kaj na robe povedal, ne pomeni, da lažem, ampak se jaz ne spomnim. Ja, ni frke. Zjutraj se zbudiš,
Menza mi je pol osmih, ali neki tazga, ali ob osmih su svi ustanejo. In je prvo porcija tableta ili hrana prvo. Moja je da na prazno želodec sem dobio. Aha, ne, ja sam dubu na Alpazo, tako ja. No, na Alpazo sam dubu, tu je tableta za želodec, ne. Mm-hmm. Tu dobiš, recimo ćemoš občutljiv želodec na 12 tablet, katere dobiš pol, je dobro da uzajmaš na Alpazo, ne. No, na Alpazo sam dubu, pa sem šel pojesti in pol prideš nazaj. Potem se postava vrsta ko u filmih, ne, in vsi čakajo... Za en folka ne gouta, jim zdrubijo, ne, okay. Z vodo, cep spi. Jaz sem pol, drugič, ko sem bil, recimo, sem pol tudi dajo vam po folku tam metu, ne. Ja, valjda. Kaj ni so ful radi na tem. In pol, potem, ko imaš te tablete šote, pol imaš pa neke, pizda, ne vem, neke urice frej na, na tem zaprtem modelku, gleda se televizija, imaš tu tam en ping-pong, lahko ping-pong igraš. Pa jaz v bistvu sem večinoma kavice pa čike kadil, ne. Jaz sem bil skusil kadilnice, ne. Jaz interneta sem... to pozabi? Telefona takrat nima, zato ker takrat stari tudi nočeš, da bi kdorkoli imel telefon. Maš punga na tak, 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 pip, ne. Pa okay. Tu ti ne prinesejo v štartu te impulzne kartice, ker verjam, da imaš lude klica, ne. Jaz sem klical, ne vem, za nezga Mercedesa, da naj pripravi, da bo moja mat prišla iskat. Prav tako. Ja, ja. Pripravite mi Mercedesa, danes hočem, da je tam pripravljen, ne. Ampak ona je, nisem že kupil avto, pa so vedeli, da sem tle, kjer sem, pa jaz sem poklicala mat, klical me je sin, hočem ročiti Mercedesa, je to res, ne. Tako da, ja. No, no, mesto je mejno, petek vsi vejo, ne, mislim, tako se je govorilo celo, da sem v zapore, da sem prodajal kokain, ali kaj so jim neke te priče, tako da ne, edis ni znal, edis ni bil v zaporu, ne, in tudi to. Ko si imel kdaj občutek, oziroma, ko si bil na kliniki, da si se imel za norega, samo zato, ker si tam, za psihopata, kakorkoli. Oziroma za to, kar gledamo... Spraševal sem se, kaj je realnost, to definitivno, ne. Kdo ima zdaj prav v jasaloni, ne. Pol, ko tableti primejo, ti tvoj mind definitivno ugasne. Jaz se spravim, da ko si ti maničen, jaz mislim, da... Mislim, ne da mislim, kukor sem si prebral, jaz sem si full prebral v tem, stari. Jaz sem se posvetil temu maksimalno, ne. Full enih knjig, Bipolar Without Medication je ena full dobra, kaj ena objasna v bistvu... kuk ljudi ima različne metode, ko se s tem spopade brez tablet. No in v glavnem, rečemo, da ti možgani ful delajo. No? Mm-hmm. In ko te možgani ful delajo, torej, da ti res obratuje na hard, imaš ful misli. Ne? Ampak, ko pa si na tableti, ko tu prime, torej malo cajta, in ko tu prime, ti pa ugasne vse to. Ne? In pol imaš v glavi, oni imajo prav. Ne? Jaz sem dejansko bil nor. Moje vse misli so bile zlagane. Ne, kar je pa dejstvo, da v bistvu vse te misli, katere sem jaz imel v polju, jih danes ustvarjam, ne. Ne, ta je taka, zato sem mogoče danes tako, veš, rečemo, da srečen, ali kukarkol, ker v bistvu vsak ona ideja, ki sem jaz spremljal v unih parih mesecih, dveh mesecih, jaz danes, ko še danes počnem. In mogoče ne bom me dosti sajto v life, da jih vse naredim, kukar sem imel takrat idej, ne. In tako da takrat sem mislil, da je to noro in neizvedljivo, ne. Ampak ne boš vrel, da, mislim, jaz sem se v polju pogovarjal, tam je bil en plesker, pa smo mi dva delali že plan za Ljubljano, kako bi ono vzel predračun za, razumeš, ne. Jaz sem bil aktiven tam, kuda, ne, ampak dobro, pol kot prime tableti, sad ti pravim, pol imaš reality check, reality check, edis tu ni cool, edis tu je bilo noro, ampak če saj to gotoviš, da mogoče nisi bil tuk nor, ampak rečemo sem, da si imel mogoče eno sklopko odprto, katero naj bi glih rabo met, ne. Tako. Je to, mislim, definitivno to vplivalo tudi na to samo zavest, verjetno, ali ne? Ja, stari, ko si ti velik gor, greš tudi velik dol, ne? Tako da ja, definitivno, mislim, ne samo zavest, stari, na sam pogled na svet, ne? Rečemo te samo morilske, samo tudi jaz, ne? Sem ne zdaj v takem hardcore, da bom zdaj ne vem kva vse, ne? Bila je depra hard, jaz sem bil zaprt v sobi tudi po, mislim, veš... Ko si ti depresivan, si lahko ena na ena, ne? Ko ti ne moreš, ko sta že dva, te že meče ven in jaz pravim, da
z Janjo sem lahko bil, nisem mogel iti po družbo. Jaz, ko sem bil v družbi, recimo več kot 15-20 minut, sem se ful močil, ne. Ampak res močil, to je bilo tako težko, stari. Jaz sem bil tam zrat Janje. Ja, vala, vala. Ono me, grem tle, mislim zrat Janje, ali pa zrat frenda, me je rojsen dan, whatever. Ampak definitivno sem bil full down, po moje ne pol leta rabiš, da se pol dvigneš iz tega. Pol pa začnejo tabletki delati za antidepresijo, ne, torej imaš pol, kaj so življeni, od centra, ne, pol imaš ono in pol te ono diže, ne, pol te ono vzemejo, veš, to je skus regulacija, ne, veš, ono ti, ko da si nek, ko okay. Auto, stari, veš, si, malo olja, malo bremze. Si no. Dobil, kdaj je mislil, da bi spizdo iz klini? A se sem spizdo. A si? Si? Sem, ja. Kako, sem. Mislim, kako? Ali jaz sem tako, jaz sem v bistvu že prvič, ki sem bil noter, sem naredil plan, kako bi spizdo, ne? Ja. Iz zaprtega oddelka, ne? In zanimivo, da sem jaz tudi njim to povedal tehnikom, tam imaš tehnike, ne? Tam v bistvu nimaš sestr pa tega, ampak tam so tehniki, razumiš? Ja, ker morajo biti, stari, ker to je upravičeno, ne? Ker treba zvezati bika, ne? No in v glavnem, jaz sem jim povedal prvo leto, ko sem bil, da kakšen, kje jim je zanka, ne, oziroma cakica, ko se da to vam prijeti, pa so oni rekli, ma ja, sem to, ne, in drugo leto, ko sem prišel not, sem imel, jaz sem se poznal drugo leto že brem za to vladati bipolarno, ker tudi point je ti, ko veš, kaj imaš, čist drugač, kakor prvo leto, ko nisem vedel, kaj imam, ne. In ta manija, mislim, tu se da dobro nadzera, drugač, tudi poznam primere, poznam ne osebno, poznam jih preko interneta, v mojem researchu sem najdi ljudi, ki s tem živijo, ne, torej se pobremzajo, on se zjutri ustane, gleda se v špegu, diha, meditacija i piči, ja. In on zunaj energijo se bremza cel dan, ampak tu je težko, stari, ne. No in jaz sem tu v polju, ko sem prišel drugi, sem delal, sem bil čist zabremzan, tako sem dobil manj tablet, ono tretje, a mozak mi je prrrr, ne, in pač itak sem, matke sem rekel, mami sem rekel, da bom pač, zbežal, okay. Ampak na me ne zacinka, ne, da bom zbežal. Ne. Jaz sem redil plan, jaz sem poklical Flamija, da me pelje do Doše, jaz bom prodošel v studio, še en dan se bom pozabavil in grem pol nazaj na otrne. Okay. No in mama njim pove, torej oni vejo, ne, ampak vredno niso je malo resno, ker veš kako je, vidite, kaj bo on, ne. Ja. Itak je nor, ne. no in tako da pol v bistvu... plan je bil tak, oni pač, ko greš ti na malco, oni zluftajo sobe. Zluftajo sobe in zaklenejo vrata od sobe. Ne? In v tem cajtu se pač ti lahko skriješ v omaro, če ni zaklenjeno. Ne? Ne? Oni recimo bi mogli preveriti omaro, pa je zaklenjeno, ali kukorkol. Ne? Ni tak, ful ne preverijo omaro, pač ni take bodale, da se bo omaro skrilo. Ne? Ker tudi ti, če zbežiš, nič nisi naredil. Ne? Veš ono, mislim, kaj... Sem kaj zbežal si v pižami. Ja, v pižami, ja. Ta je the best. Filmska, ja. Ja, ampak predošli sem dobil pol za preobleč, ne. Aha, okej. Okay. Ja, ja. To že se sliši tako, kaj na Grand Theft Auto misija. Ja, ja, pa zanimivo je. Ne, veš, ono, zakaj drugi sem tle... Predvideval sem da zadnjič, ker sem rekel, da verjetno se ne bom več vrnil, ne. No in se pravi, ti si se skril v omaro, nadaljujeva zgodbo. Skril sem se v omaro, ko je on zaklenil, sem malo počakal, imel sem še eno vrečko, dejansko za preoblečit. Okay. Pižamo sem popalil, eno sem sedel na stran, s to, ker sem vedel, ko bom skočil, tam je blato, da se bom preoblekel. Ne. Še zmrtla je piše psihijatrična klinika, ne. Ampak si vsaj frišen. No, skok je bil recimo nek, kaj svem, kup štuk pa pol. Niglih en, niglih drugi štuk, ampak štuk pa pol. To je kaj ampak... špenes, malo manj kot 10 metrov, a? Ne, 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 ne. Veš kaj pojem, to je tako breg je bil, razumeš, ne? In jaz sem celo da tle skočil. Aha, tle bi bilo okay. Verjetno, ne? Razumeš? In pa sem imel sem v glavi, pač ta glava ko delo, imel sem v glavi, da je to, da sem jaz mačka, ne? In moram pristati na vse šteri. Sicer več na noge, ampak še zmer na roke, ne? Da mi ne bojo kolena preveč trpela in mi je ratilo. Čist lepo, brez da sem se poškodoval. Ker so mi oni govorili lani, da se lahko, da so se poškodovali fantje, ne? In jaz sem vsak dan, mislim vsak dan, drugi dan sem pol gledal, ko bi jaz to skočil in tukaj, mačka. No in pol, jaz sem že prejšnji dan poklical na impulze Flamija, da me pobere ob tej pa tej uri, ker sem točno zračunal, kdaj jo oni zaklenejo in tako. In on me čakal per sombrero tu. Tu je tam na Fužinah, on lokal. Ja, ne poznam, okej.
Zraven polje lokale, Dini. No, in ono me tam pobere, Flame je noče jasno, kva je to, jaz ono vse je zmenjeno, se kere se stari. Pelti mene do doše, gremo za njega v studio. Oziroma ne, ne vem, če sem, ne, do doše domu smo šli, tako, no in doša mi pol da za preoblečit, jaz v filmu, oni mene išče, veš, jaz si pobrijem brado. Pobrijem si brado, itak noben te ne išče, ne, pobrijem si brado, on mi da cunje za oblečit, še danes smo te njegove patike, ki mi je dao neke Jordanke, ali and one mi je dao, ja. Tu Fox počne ve, kva je, ne? Ja, and one, fuck. Ja, no in glavnem, tu mi je dao, ampak hude. No in pol smo zašetali do studija, kao da se jes malo skoleran, kao yeah. Mi je vidio kak sem, ne? No in pol smo pač bili u studiju, malo smo bite poslušali, meni za mi je 3 bite poslao da pišem. Mm-hmm. I meni za celan komad je ratu. Mislim, mene par komada sam jesu na redu, ampak en je celo na ta bit, no, tako. Tu. In kako se poslišao nazaj sam? Bertrand si pročito do doše, tam smo pol hangali še z njim, pa ono skušta živo da gremo nazaj. In pol sem prišel v mene 7-8 začer nazaj. Ma so se imel kakšne sankcije potem na klinike? Ne, mislim, bili so jezni tehniki, ki imajo ful zapisnika, tu je ful problem, če nekdo zbeži, ampak overall so bili puno, veš, ne, veš, ne, vedeli so, da je joke, ne. You made it. ja, mislim, tako je bilo malo, ne. Ja, zanimivo. Zdaj mi pa povej to s tabletami, ne, kako se odločiti oziroma kaj narediti, da nisi odvisen od tega in da zborbaš to brez tablet. Jaz mislim, da odvisen... A je težko to. Da si odvisen prav tega? Da, mislim, da si pomagaš brez tablet. Definitivno je težko, ne? Posebej, če misliš, da... če misliš... da je ful malo možnosti, da boš uspel, veš ful je v mindsetu, ne. Torej, ti če se rečeš, neko bom tablete jest, pa ne vem, če mi bo bolj, pa ali... Jaz sem tudi prvič, ko sem jih pustil, sem verjel, da mi bo bolj, pa mi ni bilo, ne. Ampak rabiš ful časa, da skontaš, vsak ima neko svojo taktiko, ali je to šport. Jaz sem tudi v hvaležnosti do tega, sem imel ponovat marca, torej zdaj bi mogel biti jaz vegan, ali pa raw food diet, torej presni, okay. Ne. Takrat, ko sem jaz nehal s tableti, sem šel ful v presno dieto, torej sem ful gledal, tu sem bral te knjige, kaj so drugi delali. In sem ful gledal, da zdravo jem, da športam, športal sem 5-krat na teden, mislim tudi zdaj športam, no, skus redno, to mi je ena od enih stvari, kaj hočem obdržati. Kaj pa fitness, kaj delaš? Delal sem funkcionalne vadbe večinoma, zmerim enega trenerja, zdaj sem šel pa dejansko fitness čale sale varianta, hočem, pa ne zaradi tega, da bi rad bil ja, hrgan, ampak se mi gre bolj za to, da ful so eni napredki, te kilaže, kaj dviguješ, vsak teden je 5 kil več in v bistvu se mi gre sem ta heavy lifting, da dosežem ene rekorde, PR-e, postavim. Poram pa nazaj verjetno funkcionalne vadbe, ker tam dejansko imaš ti gibljivost, pa tu ne, nisi izbitek, ne. Tako da ja, tu delam, no, a ob enem, tu ne pomeni, da bo nekomu, kaj je zdaj bipolarc, da bo jedu, presno hrano, ja. Pa da bo začel trenirati, pa naj posti tablete. Tega jaz nisem rekel, ne, vsak ve zase. Prvo, narašči s verjetno s preteklostjo, narašči z umom, veš, tla je ful eni stvari, ne, tudi, sliš sem tudi za šizofrene, ki so nehali biti šizofrene, torej ful je stari opci, ne, i meni šlo sem na živce, da bom jaz cel life jedo tablete, ne, ja, vale. In jaz nisem mogel s tem, hvala Bogu, je bila tudi punca, katera me je podpirala v tem, seveda imaš pa ljudi, ki ne podpirajo tega, to je tu družina, ki se zbere in reče, jej, tablete, ne? Poznam to je tako. Ja, ampak tu je, seveda, veš, če si ti 3-krat to naredil, zdaj, če bi ješ uspet v polje, bi oni moji isto rekli, ne? Veš, doktori so tudi moje matke govorili, mora jih jest, ne? Ja. Ne, tudi psihijatr mi je rekel, zelo dobro psihijatr, ne poznam primera, Edis. Pa sem rekel, da moram do njega, moramo sem reči, A jebi ga, star, jaz sem pa sfuro, ne. Veš, ono, sem tukaj, da ve, da recimo, ko bo nekdo prišel, da lahko reče, pa je, en, ejdi, slej, da se, ja, dobro, itak. Ne. Itak da se da, vse se da, če si ti rečeš, da lahko, ne. Da se. Ampak te zasvojijo. Mislim, si dobil že tisti občutek, fakt. Ne. Mene nikoli niso zasvojili, mene so moril. Jaz sem rato full zombi, jaz sem bil zategnjen, veš, ti tableti so res močni, rečemo, da to tvoj um ni več podobno razmišljujoč, no.
Jaz pravim tudi shit. Recimo za kut človek, recimo ki ga poha, ne. Mm-hmm. Veš, po petih jointih ne bo njega to ful spremenilo, ampak po enem letu pohanja se človek malo spremeni, ne. Po petih letih pohanja se človek ful spremeni, ne. In tudi, tudi s temi tableti, ne. In rečemo, da jaz zmer, ki sem vzemal tablete, mi je bilo ful težko vzemati, ne. Mm-hmm. Imaš pa definitivno tablete v psihijatriji, kateri so odvisni. Antidepresivi znajo biti taki, yeah. ker so malo uplifting, malo te dvigujejo, ne. Jaz nisem imel uplifting, jaz sem imel downerje, jaz sem ja. Dobro počutim, stari, ne. Jaz sem imel drugo problematiko. Koje pa imete tem tabletam? Wow, bravo, stari, dobro strelaš. Ker uplifteri so kaj Xanax, Xanax. Centra je bila moja antidepresivni, to sem pol dobu, kaj so me stabilizirali, kao. Mm-hmm. Pizda, veš, da se ne moram nič spomniti, pizda. Mislim, spomnil bi se, če me ne bi vprašal. Zdaj, ki si me vprašal, se ponov, veš, ko ima ime, ki se mora... Ja, klasika. Ja, kilonorm je eden stabilizator, to je 450 miligramski tablet. Se pravi, ta te spusti. Ja, pol je Cipreksa ena, Cipreksa je taka A, ta je malo, ta je malo. Cipreksa. Ta že, kad daš u gobec, je slatka, ne. In pol imaš ful apetita, veš, folk se ful zredi, jaz sem bil kar bajsek zavolen, veš, mislim bajsek. Ja, to sem slišal, ja, da tablete. Tak, malo, uno, ne edis, no, rečmo tako, ne. Že folk mi je videl, ve, da neki nikoli, veš, pa zabijo ti ramena, tako hodiš, ne. Tako si malo bol, ne. Pa ne moreš toliko vrate premikati, pa tako gledaš malo izpod oči. To so te fore. Shit. Ja, shit je, ja. Dej mi zdaj povej, najhujša izkušnja iz klinike. Ja, ta prvič moja najhujša. Prva noč, a? Ja, ja, prva etapa moja. Si se zlomil, kdaj, da si se zjokal? I tudi sem se zjokal, pa stari na teh tabletih jokaš kot oče, stari. Ja. Mislim, tudi hudo je bilo, kaj mama prišla do mene, pa nisem mogel obrazložiti, ker sem bil tukaj na tabletom, da nisem mogel govoriti, ne. Dansko, In je solze ven, tudi nje je solze. Tu so meni težki trenutki, pa mogoče on fight, pa mogoče kdaj, s kakšnim, ki sem bil, ki mi je en začel v sobi se drti, prahajajo, skrise, prahajajo, ob 3 zjutri, ta je bila tudi taka hard. Pa zunim, ko sem se skajfil za njim, ko mi je šalco polil na glavo, ne. Aha. Ne, ta je bila tudi. Kaj skajpa njega matrala? On je bil lud, on je bil moja žena leto. Mislim, ni se lepo smijao tvoj da smiješ. Mislim, on je bil lud, se to, to, to za me lako rekli, ne, ampak smešno kreći, tako da je bil lud, če je bil not, ne. Ampak... šalco mi je pač, s čajem je tako stojil in nekaj, tako mi je stojil pred facijo in sem ne pokvajal, pa kaj boš, mi je šalco polil, sicer ni bila tukaj vrela, ampak jaz sem zavrel. Ja. In potem sem ga pač, se ni bil fajt, jaz sem v bistvu samo stojil se, kao pripravil si ga bom za, ja. Ampak sem ga tukaj odrinil, da ga pol direkt tale poklopila ping-pong mesta, ne. Ja, in tu je pol zgledalo, kuda sem jaz, pol sem dobil respekt, ne. Tako zaporo, ja? Ja. Skol film. Drugač pa overall, mislim, ful je enih, kukar je, mislim, je dosti slabi spominov, veš, ono, overall, mislim, slabi spominov, slabih dogodkov. So pa tudi oni ful dobri, kaj greš iz zaprtega na pol odprtega, pa se že ful dobro počutiš, kuk si napredoval, ne. Problem je pa ful tež, najtežje mi je bilo po moje se vrniti v novo mesto, ne. Ne, veš, kaj Edis je uspel, ja. Pa Edis je zvenel, ne, veš, Edis je padel, veš, to je tudi tajnim bilo dansko zelo všeč, ne, veš. Ja, vredno te pofo gledal. Sem vedel, sem vedel, pa najhuje pa to. Lego nor, ne. Pa ne, tudi to, veš, ono, kad ti pride pa te vpraša, kako si, ne. Ja. Veš, fuck humor, fuck, ja. Ne, veš, ono, ti od sem slišal čez mojih ust, to imam tudi v enem komadu, ne. Slišal si, sem bi rad slišal z mojih ust, ne, veš, to je to, ne, da vidi on, kot ti tu izgovoriš, da si bil v polju, ne, vsi ve, da si bil v polju, zakaj bi jaz to rabil tebi govoriti, ne. Ampak ja, zdaj pa govorim, zato ker bi rad mogoče, da se nekdo najde v tem in da vidi, da so tudi ljudje, veš, zmer je, v polju so samo neki, nikakvi, bla, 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 v polju je marsikdo, tam so res ljudje, ki sem jaz srečo, imajo tudi ferme in podjetje in so uspešni, itak, veš, stari, ni tu samo, ni tu samo eno narkomansko zatoščišče in samo bogi ljudje, so tudi uspešni, eno uspešno od BK-šice je bila not, ki je trga, pa je malo palila, pa mama ena, ki je imela
podporodna depresija, pa bla, bla, bla. Ja, itak je svašta, je, ne. Ampak te bog da koga strah tistih res ekstremov, ali so ločeni od vas? Ne, ne, tu su ti ekstremi, zaprto delke ekstreme. Te bog da koga strah da, da se njegov bližini se reku šit, ta je. E pa ta čajček je bio ta, ja. Čajček je bio kar, pa su bili kar, no. Kaj pa mislim tako ti je polio čaj, kaj pa imam problem? Schizofrenija. Šizo, on je bilo za mi šizo, pa en je bil, mislim, le, bilo je ludih dost, no, ampak rečemo da nek strah nisam imao, kar su tak tehniki tam 15 metrov stran. Ja, jedin tak, kad se mi je začeo drati u sobi na pol otprtem, pa še rekao sam, men se ne zdi on cool, pa on je, ja, je u redu je. Popa kad se mi je začeo tam srednu će drati, stari, veš da nije res, ampak u benem pa ono, kdo prhaja, ne, ja. Se ti kar z njim, veš, ono pizda, kva je zdaj, jaz ne vidim, pa ti vidiš, ne. Ampak vas dajo po sobah, glede na isto diagnozo, ali... Dajo kao, na zaprtem, slo ne vem kako je, na zaprtem en zdaj malo miksajo, pa na pol odprtem si pa itak že normaliziran, ne, tako da bi se sploh ni pomembno več tuk, ne. Okay. Edin ženske pa tipe ne meša, ne. Ja. To bi šele bilo. Na teh tabletih znaš biti kar lud, ne? Da je tamo svašta, da se... Rijamem, ja. Ja. Upam, da nihče od nas ne pristane tam, niti ti spet. Ja, jaz, ampak, jaz sem kar zrihto to moja. Si dejansko nesu kaj, oziroma čaki, ena donacija je bila, da ne bo nas pozabil. Bori Golob, hvala za donacijo. Evo Vauks za frizerja. Thanks. Čeprav se strižem sam, yeah. Gremo naprej. Si odnesel kaj pozitivnega iz te klinike? Bi lahko rekel? Pozitivnega, da sem srečal trezno življenje, ja, definitivno. Okay. Ne. Jaz sem prej bil kar tak, veš, ono, kjer je bila žurka sedi s pojavo, ne. Mm-hmm. Zatekl sem se mogoče do zganđici, ne. Rečemo, da je bila tudi moja ena... No, zdaj še ko prakticiraš ganđo? Ne, ganđe... Nič. Ne, 5 let, zero. Priden. Tudi alko sem... Ajde, alko sem malo začel. Ne. Ampak tu rečemo tako, zdaj, kad sem imel otvoritev, sem spil dva ruma v bistvu, ja. Dva ruma, pa pa dost vode in pol sem naročil men za še enega Jamesona v naslednjem lokalu čez 3-4 ure. Ne. Tu je tudi neki, rečemo, da nočem občutiti pijanosti. No, tako. Ja. Sem se ga pa roknil v teh 5 letih, zdaj, v zadnje pol leta, kad vidim, da je že neki čez dano, sem se ga pa napil dvakrat, tako, da sem šel čez. Drugač sem pa, tudi zdaj recimo, nimam potrebe po pitju, ker po meni ne bom prišel v lokal pa naročil pivo, ne, veš, kaj ja, sem reč, štekam. Če je res neki tazga, ajde, evo, nazdravimo, čao, ne. Kaj pa si še poleg ganđe in alkohola spremenil, kar si pred hospitalizacijo počel? Ja, zanimivo. Definitivno gledam na spanje. Da je okay. Spat, to je kar pomembno. Spravi Nikola Tesla ali Einstein, you were wrong. Ja, mislim, kukar za koga, veš, eni so nočne ptice, jaz sem tudi nočna ptica, ampak se bojim te nočne ptice, no, tako. Rad se ostajam zgodaj, to je ful pomembno, zjutraj trening, kukar se le da, ne, nice. To mi naredi dan. Kaj sem še spremenil? Ja, v štartu, ko sem nehal s tableti, sem bil ful pozoren na hrano. Tako hardcore okay. Pozoren na hrano. Ker... Zdaj si še ali zdaj ješ? Ne, še? Zdaj sem fucking slab s hrano. In to moram zrihtati, stari. Prvo moralcem. Zdaj sem, jaz sem junk food guy, stari. Jaz jem samo enako, sranje. Enako, ja. Razumeš? Enako. In ful je bad, ker mi tega ne vidimo trenutno. Ne. To se bo poznalo čez 15-20 let. Ne. Maš, to, ti, to je bad. Veš, kot ti bom jaz rekel, to je moja filozofija. Dokler ješ junk food in ne paziš na dieto, ampak redno se gibaš, mi je vseeno. Če pa jaz jedel junk food in ne bi nič delal, ležal, bi pa bilo malo moralca, ja. Tako, ja, ampak še zmer tudi pojnti ta vem, junk food. Jaz se bom jaz nažel, jaz se isto, jaz isto treniram. Drugi dan imam basket, ja. Temu delu dvige skleca, to gre ven, ne. Ja, jaz se strenjam s tabo, čist, ampak še zmeri. Yes, čez 15-20 let pri 50 ti boš dobil holesterol stari zaradi tega, ker si jedu sranje. Ampak boš... jaz mislim, da tudi ta moderna družba s to pretirane ozaveščanje o zdravi hrani ti naredi slabo vest. To je res, to je res. To je zelo namirno vpliva. Stari, jaz jem skoraj
drug, kar dosti meka imam skoraj vsak ja, drugi dan. Ja, ne. In pa recimo se nažrem in srečem, pizda, folk si neki objavljajo zdravo, fuck. A ne, mene boli dek, ne. Ja, ampak ja, se me pol na koncu reče, me boli, me kurac in požrem do konca onih. Ja, itak, ne. Ne, mislim, meni je point, kukor si rekel, če gibaš, pa tu ni panike, ampak ob ene strani pa... Veš kaj, danes, ko imam ful malo časa, pa tu zdaj vsi govorijo, ne. Zbilo končno sem se slišal zadnje, ful malo časa, ko meni tu nekdo prebije, me fukne ven, ne. Ker vsi imamo dost časa, sam sem si kriv, kako sem se dal časa, ampak rečemo, da za hrano, trenutno, niti jaz, niti bejba, mi dva nimamo doma hladilnika polno, stari, mi skozi od zunije jemo in tu je ta problem, ne. Podobno je to doma. No, veš, tu je ta problem, ne, in če tu delaš, pol ni čudno, da ne mora zdravo jest, ne. Ker jaz bi si skuhal makarone ob 11 zvečer, ampak jih nimam doma, ne. Mi doma to je navado, preden grem spati, bom dal meso ven za jutri, da bom speko, ne. In zjutraj se zbudim, delam svoje stvari, punca konča službo, me dej gremo ven jest, ne. Ja, ne, in pol ono meso, tako dva, tri dni crkne, valjda, vrde stran in pol moram spet slavo vez, da moram hrano metati. Ja. No, viš, to, ti bo saj meso, pa kada daš ven, še tega nije. To je ta razvada jest, it ven jest, ja. Evo, mi da smo zdaj na drugem partu, ne. In drugi to je part. Iz nule. Jo, jo. Oziroma tisti, ki ste se priklopili nedolgo nazaj. Spravi, Edi se je očel po svetu z nič evri in je mogel striž po ulicah. Razne ljudi in karakterje, da je zaslužil denar za hrano, oziroma za preživet. Zdaj vam idva o tem povedala več. Smut gre. Stream. Aha. Nisva bedna, ono. A ja. Lepo teče beseda. Ja, itak je. Mislim dva reperje, joj, joj. Je. Spomniš nekrat, sem videl imela nek beef ali nekaj po Facebooku, se spomniš. Pizda, ne. Viš tu ta slab spomen. Kaj se pomenila? S čim? Uf, ma to je. Mislim, da si ti takrat dal vam prvi video spot, to je... Aha. Tanti Anifa. 20, okej. Okay. In jaz sem pa ful dober spomen, gledaj, teh stvari. Aha, okej. Okay, in ne vem, kaj je bilo, ali si ti meni pod nekim mojim spotom nekaj napisal, si bil pameten. Ne vem, nekaj si mi sral in potem jaz napisal... Na foru, daj bodi tiho, ker imam več dislike, kot ti ogledal, ne. Aha. Neka ta fora. In takrat so bolj vsi stopili na vojo stran. Kaj ti si bil še takrat prvi spot, kaj si zdaj pameten, ne? Jaz sem že, ti si bil tudi maničen, ne. Ti si mislil, da si na tvoji strani, ne, v bistvu. Man, jaz sem, ne, još kaj sem jaz bil, mislim, da sem nepremagljiv, to ja. Ja, ja. Ampak je hitro life pokazal, da nisem. Ja, ja, ne, se to dobro, veš to dobro, da te dotovče, da vidiš, da si... Ja, in jaz mislim, da bi mogel, grdo se sliša, ampak vsak v življenju iti na dno, ono hard dno, kjer je na dnu šel so še na vrata in še par kilometrov plavaš, pol so nova vrata. Ampak ko si na dno še... vidiš koliko malo rabeš, pa ne. Jaz sem tako, se... spremeniš pogled na life. Jo, vidiš kaj je pomembno in kaj ni, ne, dejansko. Ampak pa se zgubi ta pomen in pa si spet nazaj v džiro, kjer si bil. Ja. Ne. Tako da ja, greva naprej. Ajde, gremo naprej, ajde. Zakaj si se odločil, da greš, prvo si šel po evropskih mestih, z nič evrov in s tem, kar si dejansko si mogel strišt po ulicah ljudi za preživetje. Od kje je ideja, oziroma kaj si hotel s tem doseš, kaj si hotel dokazati? Jaz razmišljam, da ideja, zdaj malo razmišljam, možno da je direkt iz polja, ne? Okej. Okay. Ne? Mislim, da mi je celo en tem, da smo imeli to debato. Veš, tam je ful odprtih umov in imaš ful enih budaleštin, ne? Ampak kdaj pa rata kaj, ne? Zakaj? Jaz imam ful, res sem ful rad brez cash-a, ne. Okej. Okay. Recimo, dan sem v Ljubljano prišel z 0 evrov, ne. Zdaj tu se smešno sliš, kako imaš firmo potom, ampak jaz recimo nimam denarnice, jaz tudi nimam bančne kartice svoje, ne. Ker operiram z gotovino, ne. In v bistvu, primer ti dan, šli smo na gospodarca, tam sem en sestank, drug sestank v kakautu, naročil sem si za jest, ta kolega, kater je bil z mano sestanku, si je tudi, pravno edi zboš ti plačal, sem rekel, nimam nič cash-a, bom plačal, ne, tak, drug je bil na stanku. Mm-hmm. Pa pride še tretji, torej ista miza sem, folk se je menil, pač druga ekipa, drugi part, whatever. No in pol, jaz na koncu temu rečem, ej, daj, nimam nič nari, da ti plače. No in pol sem pa tega iz te mize, ki je bil na sestanku z mano, en tretji model, ker je gradbenik,
se pa hotel postriš, ne. In v bistvu sem rekel, je super, zapel me, ker sem še brez avto danes, veš, jaz sem imel te stvari, ne, biti brez avta, biti brez cash, jaz sem imel, da se malo dogaja, da ni normalno. Da je večni hustler. Ja, no, in v glavnem, in brez avta, iz kakaota, me on zapelje do Brevnice, ga postrižem, potem sem postrigo koga, potem sem se zlero dobil, tam sem imel žadnar od striženja, potem sem šel pa postriž še vaca, pa Mirko, to in zdaj imam cash, koliko imam še nekaj, 120 evrov imam. Ker je pač drago striženje, ne. Yeah. In zdaj bom dobil pač Zlatko to za Benz, ker sem brez avta, pelo ga bom, šli bomo še nekaj pojezd z njegovim sinom in grem pa nazaj v Novo mesto, menil sem se za prevoz. In v glavno, hočem ti povedati, če sem zašel, hočem ti povedati, da pač jutro bom imel verjetno spet nula keša, ker bom dal 100 evrov za eno uro, katero imamo v Črnomlju na steni, ne. Tako da v bistvu jaz imam rad tu, da sem brez denarja, ne, jaz imam tu že cel cajt, šel sem primerno dopust, vračam se nazaj in sem fehtal na petrolu za bencin, ker nisem imel. Šel sem čez cestnino, katera, ker mi človek na cestnini ni hotel spustiti čez, sem rekel, nimam nič keša, bolj ga je kurac. In sem šel pa za kamionom, one sirene so se pržgale, pač take scene, pa ko sem prišel na mejo na Hrvaškem, sem mislil, da bojo težil, pa ni bilo nič. No, pač hočem povedati, da imam ful teh situacij brez denarja in mi pač dogaja mi, to mi je všeč, vidim, koliko imajo potrebno, da živiš, ne. Tako da ob enem, kukor mi gre, imam rad neke te svoje cakice, ne vem, zakaj mi to tako všeč, ampak mogoče, ker, ne vem, kaj sem, no, glavno mi je... Ja, vedno tega. Je oni grind, ne, prisoten. Ja, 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 malo razmišljaš od narjev, lačen, ne. Ja, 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 in v bistvu pol tudi rata skromen, ne. Ja, se pravi, da človek v lagodju postane šibek, ne, šibak. Ja, zanimivo, no, mogoče to, no. Ja, se veš, meni mozak mora skus malo delati, ne, rad man to, no, in zato ta iz nule, folku se je zdelo ful noro, ne, ampak folku bi se tudi zdelo noro, da sem iz Zlatibora, torej Srbije krenuo z 0 evro pa prišel do doma, ne, torej da se, ne, čezcer sem gledal porabo na BMW-u skus, on kazal, kje je, ne, da bo poraba 6,5, kar je z 3,0 zelo težko, ampak je prišlo, ne. Dosti sicer, pa sem, nim veze. V glavnom, ja, od tle je prišla ideja, da jaz lahko to sfuram iz nule, lahko pač hočem dokazati ljudem, veš, ko mi nekdo reče, ki konča akademijo, nimam kje striž, ne, no, jaz zran striž na ulico in ti lahko pokažem, da če ima znanje, lahko narediš denar, kjer češ, ne, tu neki izgovor, veš, pa recimo, primer, imam kamere po Brivnici, pa sem klical te svoje, nimate uniforme gor, pa mi kiče probije, vroče mi je, ne. Ja. Sem rekel, ko nimate vi klime. Stari, jaz tle strižem v Dunaju, sem strižem na 35 stopinjah, ti meni probiješ, da ti je vroče, ne. Veš, ono, folk se ne zaveda, kakje imaš ti pogoje v frizerskem salonu, ne. Res, in tu je bil meni tudi izziv iti iz frizerskega salona, iti nekam, kjer me noben ne pozna. Veš, tle me vsi poznajo, tle me vsi pričakovanja, vsi vejo, kdo sem. Mislim, ne vsi, sorry, nisem, ne, ne boste mislili, sem na hajpa, ne. Ne, zdaj vse razumemo, ja. Ne, ampak recimo, da ko nekdo pride v Brivnico, vejo, kdo jedi, sad po Novom mestu že vejo, da hodu strižem in naravno se izdokazvati. Tle je pa grind, tle je pa ta oseba, katero sem ostavil, me ne pozna. In kdo se bo postrigal na ulici, ne. In ta je bil čar men ful všeč, no. In v bistvu mi je še zdaj všeč, ne. Definitivno se bo še kaj zgodilo v tej smeri, no. Začel si pa, s katerim mestom si začel? Začel sem z poskusna je bila Mađarska, Budnipešta. Budnipešta je meni ful lepo mesto, tam sem šla z Gapijom za en dan. Sicer je bil malo fail, koliko smo naredili, no, imam na storijo, koliko smo naredili, tam imam na highlightsih. Meni smo naredili nekih 70 evrov, ampak tu ni bilo za bencin, pa za hotel, no, tako. Bilo je za hotel, 77 sem zadelo, tu sem imela še nekaj za jest, ampak za bencin sem mogel pač plačati, pol, ko sem doma prišel, seveda, ne. Ja, ampak tu je en dan, ne, tu moraš vedeti, torej jaz, če bi drug dan se zbudil, tudi ful pozno sva prišla, pa tako, če bi se drug dan zbudil, prišel haslat, bi dejansko sfural, ne. Mi to smo v bistvu bolj delali poskusno za kamero, pa ko to mora delovati, ne. Pa so šla pa dejansko začela se pa na Dunaju, ne. Nice. Ja, Dunaj bil prvi ta. Mislim, če ne bi bilo Dunaja, kot
Če naj bi bilo kaut surfinga, bi bilo zelo težko. Ja, itak. Zelo težko, ampak bi še zmeri šlo. Sem malo bolj skromno, naj bi šla v Meka jes, pa ono, naj bi malo bolj sendviča trpala. Zanimivo, da ko smo imela največ kaša, so najbolj šprava. Nekako smo ljudje, stari. Tam je tako, tu smo se prav smejali, v Berlinu smo imeli največ kaša, pa jedla v trgovini. Ne. Ja, se to je res. Ja. Bori, hvala za donacijo. Se pravi, v Dunaju, koliko časa si bil v Dunaju? No, kaj pa vem, pizda. Ne spomnim se, vidiš, da smo fusili. Mene 4 dni, po moje, 5 dni. Njega smo kar razvlekli, ker nam je bil všeč. Pizda, Dunaj je Balkan mesto, ne? Mhm. Da smo još naših dol, ampak overall, rečemo da me tu malo mutilo, ker mi je bilo malo preveč domače, zato ker je tukaj našo. Ja, itak, itak. Jaz sem malo tudi tu svet, ne. Ne pa da mi tam, o, Jesse, brate, pa ti si iz Slovenije, ne. Pa ne da imam kar kol proti našim, itak sem zakon, ne, itak, ne. Ampak overall sem hotel pa da mi ni sigurno, pa da nimam pomoči. Ja, sem mi nisu oni nič več plačali, ne, več mi plača eno stric, ne. Ampak tako, tu me je mogoče edin malo vrn heklo, drugače pa Dunaj mi je bil da shit, tudi glede cash-a. Dnevnice smo delali 120-130 evrov, ne. Se pravi, to so ti ljudje plačali, koliko so bili pripravljeni? Tako, ja, jaz sem imel temo, jaz sem imel v bistvu tako, no. Če nisem mogel dobiti nobenega, da mi plača, sem šel na foro, da za ston, ne. Okay. Ali sem pa gapija dol na stol. To, ker nekdo vidi, da strižeš, pa kako strižeš, jih imaš, ne. Itak, itak. Če pa ti tam stojiš, pa sprašuješ, ampak rečemo, da je tudi to šlo. Drugač pa, zmer sem jim rekel, kuk je on plačal, ko sem me vprašal za ceno, sem vprašal, kuk si plačal za prejšnje zastriženje. In tako je vidiš, mislim, saj jaz vidim, ko se človek zlaža, ne. Rečeš, je pa nič, ne. Za tak dnar pa jaz ne delam, ne. Veš, je pa tu težko dobiti 20 evrov ali pa 30 na ulici, ne. Veš, nisi ti obrivan za stari, ne. Ti je dal kdo, ne vem, 1 euro, 2? Do mi je 2 evra v Budimpešti, ja. In ti pač jebi ga mogu sprejeti. Ja. Kdaj se, kjera so najniže? Ja, 2 evra. Mislim, si mu kaj rekel, ko ti je samo 2 evra ponudal, nič, thank you, bye bye. Ne, takrat sem bil sem vesel, da strižem. Stari, veš, okay. Kaj je pa point, stari, ko ti je 30 folka vpraša za striženje, pa te zavrne, ne. Ti je fucking vseeno, za kaj sem, da strižeš, ja, ne, tu je ta razlika, ne. Veš, tudi, kad ti on da onaj euro, dva, tebe. Pač ja, si užaljen, ampak po drugi strani važno sem strigo, veš. Sem dubo enega na stop. Ja, veš, to dejansko si sam sebi dokažeš, da spogdje ni pomemben denar. Ja, mislim, pomembno je, da dobiš tisto, po kar si prišel. Torej, na koncu prvo je pomembno, da imaš ti stranko na stolu. Tako, ta feeling stranka. Ja. Pa to zadovoljstvo, no. Kaj se pa zgodilo primeru, da v enem dnevu nisi zaslužil dovolj, da boš lahko preživel ta dan? Oziroma, da si zaslužil... Ne, to se pa ni zgodilo. Ni se zgodilo, ne, da bi zaslužil 20 evrov samo, ne. 20 evrov, mislim, ne, mogel bi pogledati epizode. Koliko, mislim, da mi povej, kdaj si začel strišt? Vedno v isti uri? Dunaju smo, prvi dan Dunaj je bil kar slep, no. Takrat smo prišla na Dunaj, zgodaj sva krenila, polna hajpana, ampak pa veš, kaj začneš, pa tam so na meni rekli za nek festival, pa to, smo šli na festivalu, smo ni festivalu, ima bilo tržnica, nekak mečka. Tam so nas fukali ven, no in posle men za tist dan, 1, 2, 3, da sem jih postrigil. In tu je bilo nekaj 60 evrov, okay. Neki task, zdaj ne pametno, gledaj, vse imajo epizodu, ne vem točno. No, ampak polo tam naprej, imel ful maš tega, veš, čez dan, do povdne se ful malo folka striže. Mi da smo v Ameriki pol, ko smo imeli že skills, vratila taktična, ne. Ja, se je pridelo do Amerike, ja. Po 4 uri začneš iskati stranke, ne. Veš, zjutri ima redko kdo odsajt, ne. Ja, tako da rečemo, da ni bilo dneva, da ga ne bi mogel preživeti, ne. Ja, sicer jaz sem s tem denarjem hranil še gapija, ne. Tako da recimo, če bi jaz šel dejansko šel sam delati, mislim, živel bi ku, ne, ku neč, ne. Ja. Dobro, zdaj verjetno to vprašanje, boš rekel ja, ampak vseeno vprašam, si bil kdaj jebeno lačen na tej misiji? A, itak daj. Mislim, jebeno lačen, veš kaj problem, kad se nabere tam folk, kad te čaka, in jih noče spustiti, ne? Ja, itak. Ti pa delaš komuta, mislim, ful, kad smo bila lačna. Zato, ker veš, ta ura od 4 do 8 je delovna ura, ne? Ampak recimo, da ti
od dveh že strežeš, ne boš ti umešal jaz, tudi Gapi ne mora, kaj snema. Ja, ja. In pol si čist zjebana, veš, pol smo se pokala, veš, ono zvečer, kupo dala, ne. Tega je bilo kar dost, ne. V katerem mestu so bili ljudje najbolj prijazni? Wow. Overall Amerika in Evropa? Ja, dajmo reči overall, ajde. Compton. O, resno? Ja. Nice. Pa oni so bili najbolj gostoljubni ever, stari. E to mi je pa friend rekel, ki zelo rad obiskuje Los Angeles, je rekel, da ni spoznal bolj prijaznih ljudi kot ljudi iz Los Angelesa in okolice. Ja, ja, mislim, realno so fake, ne? Ampak v Comptonu... A misliš, da je fake kindness? Ja, uff. Aha, okej. Okay. Ede nek, Američani. Dobre, ajde, v Sloveniji še tega nek. Američani imajo fake kruh, stari, kako bi oni original. Ampak... Mislim, original so, ne, ampak karakter ima je hud ko svina, ne, mm-hmm. To ono, vsak bi bil lahko igravc, ampak fake pa je, ne, veš, vsak je prijazen pa to. Ampak v Comptonu je bil pa real ta prijaznost, ne, veš, ono, okay. Kad te človek sprejme domov, pa ti rihta stranke za drug dan, pa kliče friend, ej, pridite sem, tu nobeni delo, veš, pridite sem, ne, tu nobeni. Ja, to je ta ulična mentaliteta. Ja, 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 dejmo mu pomagati, veš, ono, pomagaš dost, pa kam gre zdaj, ne, in pokaj sem šel iz Comptona v Las Vegas, so mi še pisali, če je vse v redu, če vse štima, pa sem mu poslal sliko iz limuzine in rekel, opa, Miki, ne. Nice. In še zdaj mi tako okej lajka, pa tako, tako da ja, rečemo, da Compton so bili kar najbolj, tako so mi ostali v spominu res prijazno. No. Kje pa v Evropi? Pizdo, le na Dunaj, kad sva prišla, kako je že bilo? Aha, no, dala nam je ena bejba, ta je bila recimo ful huda scena. Ta couchsurfing, ona nam da... Ona nam da ključ od svojega fleta in nam pove, kje je flet, obrazloži nam, kje spiva in mi dogrevo v njen flet. Nije sploh ni bilo zran. Mi se zjutraj zbudimo, pa nam naredi še jajca. No, to je couchsurfing, to recimo ni nič kaj tazga, ampak to je recimo ful prijazno. Ne? Zdaj recimo v Evropi, kje so bili ful prijazni, po Berlinu, pa ne vem, kje, stari. Zdaj, prijazni. Dobre, posle boš pa spomnil, kje so bili pa najbolj naduti, nasramni. Bratislava. Slovaki, sve jebeni. Mislim, ta hostka, ki smo mi prijavili na couchsurfingu, tudi prvi dan nismo dobili, smo mogli to hostel. Ja. Sad ne drag hostel, ampak tudi težko dobiti stranko. Tam smo bil sem dva dni, pa smo sem šla. Ja, ne. Ja, ja. Iz Bratislave. Pa tudi v Bratislavi nas je dejansko tramvaj zbil, ne. Tam je šel avto v kurac, ja. Se pravi, vidi, ste šla kam... Kje ste končala evropsko turo? V Berlinu. A v Berlinu? Jo, jo. Hotel se je če više, ne? Ampak pa je bilo pa en teden do Amerike. Pa ne je bilo nič doma. Balkanski del je bilo zanimivo, po moje. Ej, ja. Sploh za snemat. Ja, ja. V Sarajevo, ška bi ti tam bluzli. Tam sem šel enega postriž, dejansko, ne? Tam bi bilo... Tam sem tudi, lej, v Sarajevu... Škoda, da ne znam strišti. V Sarajevu sem dejansko... Sem enega postrigo na ulici, sicer on je nek mafijaš, mislim mafijaš, to slabo sliš. Krimos. Krimo model, kva je že, Mirza, veš, kjer je Mirza na... On je na bit. Njega sem strigo na bar dokumentarcu v Netflixu, ne? To, ja, njega sem strigo, ne. Njega je Zlatko, slučajno. Jaz sem v bistvu šel Zlatko tam, neki smo snemali tu za njegovo pleši. In ob enem smo se spoznali in rekel naj, da bo on prvi, ki se bo postrigo na baš čarši in sem ga tam postrigo. In takoj potem je klicala televizija. No. Ne hočem ti povedati, koliko je na Balkanu malo potrebno, da te sprejme televizija. Ja, ja, ja. A tu slovenski mediji pa ni noben. Ne, 24 tur edino pač na netu, da bi pa kdo poklical, pa tu televizija, ne, čitak, ne. Bojo slovenske ženske, raje. Ja, ja. Se pravi, v Berlinu ste zaključili to misijo. Ja. Koliko si pa v Evropi največ zaslužil v enem dnevu in kje? V Berlinu 220, se mi zdi. O, to se je jedla. Ha, jo, to je bilo kurčenje. U, nice. Koliko je bilo pa največje plačilo? Se spomneš v sebi? 50 evro, ja. Kdo pa je bil mlad, star? Pa to so bile kar po parih, bilo po 50, veš. Nice. Da sem kar vrnil 10. O, ja? Ja, ja. Kaj mi je bilo preveč.
A v Sloveniji pa vzameš, ne? Jaz tukaj sem obreven, sem jaz sem ostavljal zvane. 50 euro, nice. Ja. Se pravi Berlin 220, to je bila lepa, ne? Sem... Tudi mezda, mislim, mezda rekord v Las Vegasu, tam sem mezda nadela 370. U, prijemo do Amerike, ampak ja. V Berlinu je verjetno za spad kar drago, ne? Ali ni? Ja, kao surfing, stari, za stano vse. To je app, kaj ti fok da za stano spad. Ja, poznam, spad, poznam. Ja, tako da... ne. Si si sta si privošla, kdo je fucking hotel, da sta se naspala, ko ljudi ni? Ja, hostel v Evropi, ja. Hotel pa ne. Hotel pa v Ameriki, ja. Ok. Se prijemo, Amerika ni daleč. Ja, tukaj. Mislim, ja, to. Ja. Ja, to je zdaj, ja. To je posle naredil tam srednji korak in si v Ameriko, ne. Ja. Se pravi, pred trimom, ko smo se slišali, ti si do Amerike potoval s kešom. Kot si pristal, si rekel, zdaj imam 0 evra. Tako, tako. Kje si pristal v Ameriki? V San Diego. San Diego. Ja. In si začel takoj strišt? Imel sem korona. Oh, shit. Ja, v bistvu na letalu sem pa skontil, da imam korona. Tako da nisem začel takoj strišt, edin bil sem fair. Jaz sem čutil, ker sem že imel korona, sem čutil, da je. Mm-hmm. Pa z Gapijom so se slepila, da ne, ampak stari, čut se ne. In pol, ko smo prišli do tega hosta, sem ga prej poklical, host je ta iz Couchsurfinga, sem ga prej poklical, da se mi zdi, da imam korono, da bi želel, da imamo maske gor, zaradi njega starejši tip je tu bil, on je bil star 55, ali še več, se ne vem. In on je takoj na poti, mi smo bili čist zjebeni, mislim, osebno jaz sem bil zjeben, vročina, korona, se veš, mislim, če imaš tako malo jačo korono, meni je bilo kar hard. Ja. In on tam nas pelje, razkazuje na mesto, vse fucking hodo mesto, sem te pel me domu, stari, razumeš, potujemo že na nekog cajta, stari. No in na glavnem gremo še to kupati, pozitiven itak. Pol nam je pon v bistvu pomagal, nam je, torej 4 do 5 dni nam je v bistvu kukaj, se ne vem, prije dokumentarcev, meni za 5-6 dni nas je on dejansko čist hrano. Tako da, respekt njemu, ne, če ne bilo njega, bi dejansko misija pogrnila iz prve, ne. Takrat je tudi bil ta... Edison moment, daj se pa zgodi, Edis, da ne moreš imeti prav, ne. Ja. To so take stvari, kaj ne moreš, mislim, lahko bi jih predvidel, ne, ampak ne. Ok, potem kaj si bil v tem... Meni za po petem dnevu, mi dva z Gapijem smo pol malo šetali okoli. Financirava se kdo, potem on te pet dni vas hrano za jest. Mislim, stari, ta tip nam je dajo skuz za jest, stari. Nice. Ti si bil doma, konstantno. Tip nam je dal svoj avto. Mislim, okay, nisi... on je insurance plačal 220 euro da mi furamo njegov avto. Fuck. Ja, imaš take ljudi pač. To je... Dansko moja potreba po tem, on ima sicer otrok, naj to zdaj ne naredi neki film o njemu, ampak hočem povedati, da verjetno ima neko potrebo, da pomaga ljudem je, na tak, drug je, način, whatever. In v glavnem, plača nam je ta avto, on mi je tu, ko smo bili na Evropi, potovanje, on mi je pisal, da mu dam vozniško, jaz zakaj, pa mi pokaže, da boš vozil ta avto, BMW, za šterkica, veš, ono top, stari, brez strehica. A še to vam je, ja. Tako da ja, no, pokaj sem se pa razbolel, sem prvi dan na polku 150 dolarjev. In ta Amerika je bila tuk simpel, da sem do 2 dni delala, ali pa en dan, pa smo 2 dni bila frej. Veš, tako smo ful na easy so bila. Zato, ker sem imela par temu o Tomasu itak doma za jest. Mislim, lahko smo si sam radila za jest, pa dobro. Nismo zdaj skozi doma jedla, skozi sva jedla in out. Pa Five Guys pa take. ampak overall smo pa... rečemo, da je bilo preveč easy pa njemu. Zato smo pa se tudi odločila, jaz sem imel... Moj ziv, moj challenge je bil, da kupimo karto avionsko, jaz sem to zaslužil v enem tednu. V bistvu moj povod, da gremo v Ameriko, je tudi, da si kupim karto za nazaj. Ne? Koliko je stala karta za nazaj? 600 dolarjev. Jaz sem to zaslužil, v bistvu v 4 dneh sem imel že 450 in pol nismo šli iz 3, smo trošili. Ja, v glavnom, v 10 dneh, enem tednu sem že imel ta cash. In ko smo imeli ta cash, smo rekli, da gremo harat. In smo vzeli avto, drug, ta, kako spiš od zadnje, kasonar. Ja, pick up. Zaprt kasonar, ja, pick up. In posla šla iz, San Diego do LA, do Las Vegasa in pol nazaj v San Diego, malo še postrigla in šla
To je skratka, kratka zgodba. Pa nazaj do Tijuana v Mehiko. In pol pa nazaj v Slovenijo. Koliko je San Diego do LA? Urca pa pol se mi zdi. A ja, blizu. Do Las Vegasa je pa iz LA nekih 5-6. Ja, je kar, ja. Sem tam, še tako na ravnino, ne, nevada. Stari ta, ja. Filmska, ne. Sem tam sem dobil tudi kazen, ko smo potem snemali ta spot, džabe, tam sem dobil kazen, ko smo sred avtoceste se ustavili. Koliko je bila kazen? Ej, nisem je še dobil. Ta avto je bil najet. Aha. In v bistvu je kazen on dobil in on mu skozi pešem, tam sem tudi vozniško, v bistvu pa njemu pozabil in mu skozi pešem, če je prišla kazen, prav da ne, mi ni jasno, ne. Uh-huh. To je ostal pravi šerif. Mi je pa povedal en, ki se pri meni striže, da je imel nekako 15 kazni, pa da je sem poklical na sodišče, pa sem mu vse oprostil. Tako da ne vem zdaj. Smo se bili prijazni. Policaj? Ja. Ne, stari. Ne. Ne, ta tip je bil tu naročno parkeral, tekel proti meni, držal se za pištolo. Oj, oj. Pa, ko sem moč hotel... mi, da se nek Mehikanac. In pa, ko sem hotel, pa on je bil. Ja, tu, stari. On je bil Meksikanac, čisti, stari. No i... In tudi, ko sem hotel obrazložiti, noč. A veš kaj, polno koncert je tip. Pravi, če 150 metrov imate petrol, pa snemite spot. Veš, ta fora, ne. Čist po pizu, kar ključe nam je vzel od avta, veš, ono. Da ne bomo, ne vem, kar neki uglavnom. Čist agresivno, totalno pravič agresivno, ne. Ja, pa dej mi še povej, že ko govori o takih stvarih, te je bilo v Ameriki kdaj strah? Ja, ja. Kje? Ko smo spali v tem pick-upu, prva noč, ko smo spali, je Gapi v bistvu slišal gunshot, sem se sprdil, ne. Jaz sem v bistvu zaspal, pa on meni, ej, slišal gunshot, sem, dej. To je auspuh predivaš, ono, pa. Ja. No in pol nam pove drug dan, ko smo šli na Long Beach strišt, ta model, ki sem ga strigil, mi pove, da smo spali v bistvu enako vredno na varnem kvartu kot Compton, ampak da tam so pa res ti hardcore, slaba, mislim, rečemo, finančno nezmožna polica. Kjeri kvart pa je bil to? A zdaj me jebi ti, ne vem, stari. Ampak Compton ba je ni več tako nevarno. Ni tako, ne, vse to, ne. Kot veš, je bilo, ne. Ampak recimo ta tip, ko sem ga strigil, mi je svetoval, da naj ne grem. Tudi ti, ko sem bil so Comptona, oni so bili veseli, da sem prišel, ampak so mi rekli, da so deli, da naj bom tle, pa jutro, ko pridem, naj grem sem potem, da ne bom hodil preveč. Ko imaš dele, ko so, ne, veš, mislim, veš, kako je to. Nisem jaz zdaj tip, ko bom sikal, ne, ampak če hodeš z unim kovočkom, ti zna kdo uleteti, pa, ne. Ampak malo vrednosti je pa, ko bom strigil, da bo kdo prišel tržiti, pa me Evropo, v bistvu, ker se mi zdi, da ta nek barbering pa stric se lepo povezuje in imaš nek tako respekt, ne. Mislim, zdaj tako sem ga tam dobil, zelo hitro. Iz tam, kjer je bil Nipsey Hussle, be, da je tisto okrože zelo v kurcu, ne. Mislim, nevarno, ja. Ne vem točno, kjer je distrikt, ali kaj je. Glavnem polno grafitov je itak njegovih in ba je tam kar... Hardcore. Ja. Možno. Glavnem, ja, no, ta nam je pa povedal, da je tam zelo zajebano in jaz sem pol... pol smo skontili, da tudi dejansko je bil gunshot, ne. Ok. In od takrat naprej vsakeč, ko smo spali, mi smo tu spali pri Walmartu, ne. In, a tam je bilo najbolj... Mislim, tu smo prebrali, da najbolj za spati, da smo mi naredili. Veš, jaz sem ful tak, Gapi, dost podobno, boli me dik, jaz grem pa se zgodi, ne, ne bom jaz naredil, jaz če grem zdaj nekam na Tenerife, ne bom jaz tam vse pregledal, kaj moram videti, jaz bom prišel tam do lokalca, kaj je zdaj, ne. Ja. No, ampak mi, ki smo prišli v LA, nismo dejansko nobenega postrigli prvi dan, kaj smo vzeli si, ne, šli smo na plažo, pa se je zoblačilo in nobenega nisem mogel dobiti za strišt. Ne, vsi so mi rekli Venice Beach, jaz sem šel na ta Venice Beach, tako je folk rekel, pridem na ta Venice Beach, noben ga nikjer oblačno, katastrofa. No in zaradi tega smo pošli pogooglat Walmart, mi smo zbrali najbolj opasen Walmart, ne, parking. No, ampak polno, takrat naprej, no, takrat zvečer, recimo, ko smo hodili spati, je bilo malo, ono, sicer pol, ko zaspiš, ni pa, ampak ono, malo poslušaš o takrat. Ja, valjda. Je le drug svet, ne. Ja. Kaj pa misliš iskreno, da bi ti res bil brez denarja in brez firme? Misliš, da bi bilo to dosti bolj teže, tako služi denar? Lej, definitivno je mindset prvo, ne. Zdaj, recimo, če ti nujno rabeš, kajš... Si vedel, da imaš, ne?
Nisem ga imel, ne. Ne, ampak dobro, imaš firmo, imaš, ne? Se doma imam cash, ja. No to, ampak da recimo, da bi bil ti, nimaš tega podjetja, nimaš nič, dejansko res nimaš cash, ja. Mislim, da bi bilo težje. Pizda, meni osebno... Ali bi bilo še lažje, ker bi bil še bolj zagrižen. Jaz pravim, vzemi vse, pa naredim to še enkrat bolj, ne. Okay. Jaz mislim, da če bi mi to vse pobrojil, kar imam trenutno, bi šel sem malo drugem, malo toplejše kraje, pa bi zgradil veliko jače zadevo, kakor je zdaj tle, ne. Nisem navezan na te stvari in tudi mi ni bad, da bi štartil iz nule, mm-hmm. dobesedno. Meni je tudi danski cilj, čez čas se vidim, da bom živel, da bom imel nekje še brivnico, ki bom lahko malo pobegnil tega. Mm-hmm. Meni zima gre na kurac, ne, zime ne morem in bi rad bil nekje v toplih krajih. Tako da rečemo, da bi rad ustvarjal te stvari, no. Ne vem, če bi me videl brez keša, no. Razmi, če hočem biti brez, ne. Ja, mora biti. Se kot sem prej rekel, da ko si v lagodju, postaneš weak. Ja, ja. Kje je bilo težje služiti? V Evropi ali ZDA? Tam. Ni neki. Ja, no, veš, vse je odvisno od lokacije, stari. Mm. Veš, to ZDA je bilo zeben, dokler nismo skontili, kje moramo biti, ne? Itak. In kjerkoli prideš, moraš sem najti lokacijo, recimo zanimivo, da San Diego dejansko nima neke frekventne lokacije kot Dunaj. Nasploh v Ameriki nismo srečali frekventne lokacije do Las Vegasa. No. V Las Vegasu je bilo, recimo v LA-u sem strigo na neki bokserski tekmi, tam sem imel folka za postriž milijon. Sem kaj prišla ona, pa nas je fukala na pol ven. Ne. Tako da sem men za dva tam postrigil, ne. Ampak je bilo hodu strižo, še oni se tam fajtajo v ringu, ti pa strižeš, ne. Si imel da kakšno slabo izkušnjo s kakšnim, da nim bil zadovoljen, strižen? Ja, z enim črncem v Las Vegasu. Mislim, na robu so se razumela tu, no, kaj ti pravim, ne. Ful je pomembno, kaj se pomeni na stranko. On je imel v bistvu, on je hotel line-up. Mhm. Jaz sem ga razumel blow up, mislim blow out, to je, da mu pofejdeš samo za lisce. Aha. In sem mu skinil za lisce, tipa ne. On je mi puno, veš. Aha. Ampak point je, da on ni bil jezen, njemu je bilo še všeč. Aha. Ampak tip, kaj je bil z njim, oni so bili iz Chicago, veš. In to je če so... jaz sem ful rad črnci strigo, sto ker črnci imajo... jaz pravim, da so oni kot eni čefkoti, ne. Mm-hmm. In mi čef, kot imamo to ljubezen, ne, da recimo, če nekaj dobrega, res respektaš to. Ne. Mm-hmm. In recimo, ko enega črnca postrižeš, boš takoj dobil drugega, ne, ker on te bo tako hvalil, ne, tako je ta ljubezen. Ne. In ta je imel pa tak pristop, stari, jaz sem prav gapil, rekel sem še nekaj, pa stari, jaz bom popizil, ne. Jaz sem bil že na robu, pa skusil bo te neke prcanja, veš, ono, tako se postavil, veš, po ono. Pa on se z njim pogovarja o men. Aha. In jaz sem kao, če imaš problem, stari, povej men, ne mi te neke, jaz se ne pogovarjam s tabo, te fora, ne. Pa on recimo, jaz sem pa rekel, naj se odmakne, da lahko delam svoj job, ne. Pravi, jaz bom tle stav, če take emocije, da lahko samo ti premakneš. Pravi, jaz stval temo, ne, kaj ne stval, jaz sem se ošti pomenil s tem friendom. Mm-hmm. Pravi, jaz ne moram noč, kakor je on rekel. Veš, to so te fora, ne, veš. To je bil nek lider. Ampak sem imel pa na drugi strani pa dva dealerja, hustlerja, ki sta bila na skirojčkih, ne. Ona dva sta mi pa, veš ono, dala on skirojček, zafurala, dom je men za $40 za 5 minut dela. In on mi je pa tudi rekel, da če bo frka, da naj jih pokličem, ne. Okay. Oni so bili res tako, videlo se je, da so ono, ne, uličari, ne. In na srečo, bolj je bilo tako, da so v bistvu na koncu je ta spopretelil z mano, tako je bifov. In v bistvu na koncu, ej, big up, dodal mi na Instagram, kazal smo mu spote, kakaj delamo, on tudi neki rapa, veš, no, nek. Smeh. Itak, ne. No, in v glavnom, pa pridejo oni glih, ne. Ej, tu je bilo 2 minute razlike, ne. Hey, man, everything okay? Jaz sem na pizda, kje si 10 minut prej, pizda, da, veš. Da ga skineš. Glubi užitek, veš, no, da se nekdo iz Las Vegas se postavil zate, ne. Ampak dobro, mogoče še bolj tako, ne. Verjamem. Se ti je zgodilo kaj bizarnega, norega, groznega? Dobro, rekel si, da tramvaj vam je avto. Ja, to je bilo kar hard, ja. To je bilo š... To je bilo v Evropi, ne? Ja, to je bilo šokantno. Ampak kako, kaj, zakaj? Ja,
V bistvu največji trik je bil tega, da jaz sem se ene dva dni pred tem kurčil na Dunaju, da ne razumem ljudi, ki se bojijo tramvajev, da ko ne vidiš tramvaja, ne? Da se po Zagrebu furam brez problema. Ne? Okay. In ne razumem folk, koliko sploh pomislil, da bi se tramvaj vate zabil. In čez dva dni smo mi v Bratislavi, peljem tega našega hosta še nekam in on pravi, da obrne, da je pozabil doma telefon ključe, whatever. In se rečem, ok, pa dan žmigot, sprav ne tle obrniti. In jaz njega pogledam nazaj, veš tako, kao, obrnem, jaz sem videl nasprav tramvaj, ne. Ja. A tle le prohajal po še en, ne. In jaz sem v bistvu zavil ten, kaj ne bi smel, ne. In jaz, verjetno, če ne bi jaz tu naredil, še edi star, ne. Ni, ej, vse ok, ne. In kad sem jaz tu naredil, dejansko nisem pogledal tako nazaj, ko pogledal za kolesarje v Ljubljani, ne. In direkt, sem jaz zavil on. Ampak je bila pa sreča, mislim, sreča bila neverjetna, ker v bistvu postaja je bila 50 metrov naprej, že tako on bremzal. Drugo je, da je zadel direkt v med vrati, če bi malo bolj naprej bila cela pizdarija, ker je direkt zadel v ta, veš, shit. Kako se že reče, tu grod je pač. Ja, stebriček. E, stebriček. No, to mi je zadel ful ljubljenih scen. Tudi jaz sem imel roko tako, ne, ker jaz tako furam, ne, ker sem Jack. In me je zadev v rebro, sicer mi je, jaz, doktorca mi je pa rekla v Sloveniji, da mi je tu bilo počeno rebro, ne, ampak, če bi imel pa roko dol, bi bila pa lahko pizdarija, ne, ker so vrata v bistvu ful nabila notno. Ampak overall smo bili dobri, Gapi v šoku, seveda, tudi jaz v šoku, ne bo noč fejko, ne. Takrat smo razmišljali, da bi se vrnili nazaj domov z avtom, ne. O, čakaj. Aha. Baterija. Ja, pozabil sem okno odpreti. A ja, od... Ja, to je rak rana, teh so ne. Zdaj je foro, da bi še baterije zgubila. Ne, vse jih imam. Štiri. Kako, ne moreš da to štrom, ali kaj? Imam, vse to je problem, ker se na kakorkoli, ne. Tako da ja. We are back! Ok, se pravi, ja, potem se je končalo vse tako, kot se je mogli, mislim, brez nekih hardcore poškodb. Ja, mislim, bilo sem tu, da smo v bistvu, Gapi je že ful bil za novo mesto, da greva nazaj, ne, jaz sem bil malo tako in pol, realno, sem Janjo poklical, sem mi rekel, kaj se je zgodilo, pa sem mi rekel, razmišljal, da bi šlo nazaj, pa ona, kaj, kaj bo se šlo zdaj nazaj, ne, in kaj ona to rekla, manj sem preklop, ma ja, dej, ajde. Ampak kaj se mogo iz zdravniku, kaj, policija je prišla? Reševalci so prišli, policija, to je full sajta, trajalo, da še začel padat. Oni so mene šlatali, ampak meni je tu tle gor počelo, tle na bilo, ne. Oni so mene tle šlatali, kao vse štima, ne. Ma stare, kje štima, razumeš? Mislim, se, če bi kdo gledal te epizode, oziroma če boste šli gledati, ja, to imate na YouTube, kaj napiše? Iz nule samo. Iz nule. Skup. No in oglavnom, tam se tudi vidi, da kar koliko sem se kaj nasmejal, pa kaj sem fucking za joku se, kaj sem se nasmejal. A ti si pol drugi dan že strigu dalje? Ne drugi dan, to je bil tak down, ne, to je bil tak down, da pol, kaj sem pošla na vlak, takrat so, meni smo imeli sem še 50 evrov, ali kuk. Mislim 100 evrov, ampak kad sem kupila kartu, sem imela sem še 50 na poti iz Bratislave do Prage. In nekdo mi ne kaže, meni zdaj je bil Mitja Lesjak, ne, en drug je bil, ne spomnim se za imeno, sorry. En mi nakazal 20 evrov, če nekoga postrižem na vlaku. In sem jaz postrigal enega na vlaku in potem sem še drugega postrigal na vlaku. In smo imeli v bistvu, kukor so dala za karte, smo že zaslužila nazaj, ne. Nice. In pol se je dan spremenil, stari. Pol pa drug dan še en nakazal prek PayPala, pa še v bistvu ta Sisi, ki ima šalce, ena. Tako da še ona nakazala meni za 20 evrov. Tako da prvi dan Prage, veš, iz onega davna, čist na... In kaj, nek znak, veš, ko nek znak, da prosto se odločila, so šla naprej, ne, da niso ja. Pusi. Kaj pa, avto, to je bil tvoj avto? Ha! To je v bistvu avto, to je bil moj avto in pol je ostalo še meni za 2-3 leta leasinga in sem ga dal mami. Tako da v bistvu mama ga je pa glih lepo odplačala, ne. In zanimivost tega avta je, da mama ga je odplačala in ni dala kaskota, ne. To je pa 2013 cc, upiko avto na lodom ko prasec, pismo. Tako da je bila ne 7 jurjev, 7 jurjev škodena.
Ma zdaj ta avto je kaj vozen? Avto je prodan, pa smo zel, naredili smo kupčijo menal za bet, bet, za bet. In mami sem pač še jaz nekaj dodal, da ni, da je fair, ne. Ker ta je bila kar hardna. Mene bo najbolj bad to, mene je boli, vej, mene, jaz ko sem se zabil, ne, jaz kličem agenta, Ninota. A joj, kaj mi boš izplačal, jaz se kurčim, joj, kaj ti bom naredil, stari, prav kaj, totalko sem naredil, prav cash, prahajam na ovo mesto, čist na hajpan. Mene bo še veselje, da se tu proda, pa se kupa en dober avto, prav, jaz ti bom izplačal, sem za šipe. Pa mi sko, haj, ja, tvoja mrzda, kaj ga je izplačala, izpremenila sem na šipe. Jo, model, škada to mama. Je. To je zamorilo, ne, to je poči zamorilo. Jaz kličem, med, kako, kako veš? Se pravi, to po moje je bil najbolj bizaren dan, od studio iz Amerike, če primeriš za Ameriko. Ali v Ameriki, verjetno se ni izgledal. Ne, to je bil najbolj bizaren dan, danes, ko imam za njih hoviš, kakor kaj te tramvaj nabije, ne. Kaj je bil po Ameriki najbolj fucked up dan? Pizda, veš kaj, jaz sem ful tak človek, da me neki ne zabije stvari, ne. Veš, tako mogoče, če bi se Gapi vprašalo, pa kaj bi se on kaj spomnil, ampak... veš, ful je bil teh ups and downov, veš, zdaj ti jaz točno izločim, to je bilo pa najhuj. Ja, ja. Najhuj, mislim, ena, ki mi je zdaj pala na pamet, strigo sem tipa, ki ima bajto v Las Vegasu, bajto u LA-u, 2-3, vila, kaže mi tam, Ferrari tam gore, spija on u hotelu najjačmu, in pol mi on da $10. Ne. Klasika. Ne, medtem, ker njegov friend, ker sem videl njegov potrčkalo, je do pa 40, ne. Ona njegova bejba tam, veš ono, vica, da je 15, mislim 15, trikrat mlajša, ne. Mm-hmm. Veš ono, da je tam, veš ono... Ja, moram biti tuk, ker moram biti. Ja, ja, tako. No, in uglavnom, tam je bila ena taka... Blu mi je všeč, ful folka mi je letavilo, ena par mi je letelo tako, da bi delo pod njih. En mi je celo ponovil, da bi mi odprl barbershop, ful enih opcij za delat, ampak to je ono, kaj ste prej rekel, če bi jaz to iskal, verjetno ne bi dubil. Ampak jaz tega nisem iskal, kakor če bi šel res brez denarja, kaj bi se v realnosti dogajalo. Veš, ampak kaj imaš ti mindset, da te stvari narabiš in ostalno dobivaš. Vse to je res, to je res, ne. Ja. To je tisto, ker se daš nalašati v tako situacijo, ne. Če si pa v taki situaciji, so pa pol še misli, pa... Ja, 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 ne. In ne to... Ampak če si dost jak, stari, ti neč ne more... Itak, itak. Ne. Ja, te fore so dobre, ja. Ja, tu hotel si rekel prej, ja. U Las Vegasu smo spali v hotelu, tam smo se razpištovali. Tam so bolj poceni hoteli, a ja, ta je huda, joj. I midva, kad smo se furala u Las Vegas, smo imela $100. Ja. Mogoče malo več, se ne spomnim točno. Ampak vem, da kad smo prišla u Las Vegas, smo imela pa točno 100. Okay. In jaz sem šel u kazino, Flamingo, meni je tudi najbolj znan. In sem fuknul 100 na črno, klicala sem še Nikota, to je en... Vok s rajcema, ne vem, če Vok s rajcema poznaš. No nije vez, pač kolega, tudi dosti tako uspešno u svoje zadeve. In smo klicali njega, on je res Ameriko predelil, pravim jaz, ej, daj pojel kjer kazino, da gremo ono tretje, na koncu smo šli tak po svoje. In on meni pravi, da ni šans, da mi jaz to pušno, te $100, ne. In jaz sem rekel, če dobiva Gapi $100, ne, greva u hotel spat, ne. Dobiva, ne, torej da sem 100 na črnom, dobiva 200, ja, sem malo to že dabila, sem rekel, ne, daj gremo, sem gremo ven. Ona gleda, kaj je konc, još ono, ja, sem da vzajmo cash. No in greva, nisem nam dal ni do avta stvari uzeti, ni zobne ščetke, no sem gremo spat, kad ura je bila pol 4 izjutraj, ne. Se uležemo, zaspimo, pridemo do avta, tam pa vse eksploderalo, veš, ono mleko, kad smo imela sabo, one, tu se tako smrdelo, stari. No in takrat naprej smo mogli dobro delati da spiva u hotelu, ne. Tako da smo drug dan radila 370, uzela limuzino, šla u striptiz bar, pol spat u hotel, pol pa nazaj u San Diego, realnost, ne. Kaj boš rekao da ti je, česa ti je najveć dala ta misija iz nule? Kako malo je potrebno, stari, da dejansko živiš, ne. Kako v bistvu vse tu, kar imam tle, kaj mi dela odgovornega, oziroma, jaz nisem odgovoren, imam ljudi, ki mi zelo dobro stojijo ob strani in mi omogočajo, da ne rabim biti, ampak rečemo, da mi je dalo to, da vidiš, kako je vse to nepotrebno, kaj mi grindamo, kaj mi iščemo, kaj mi ustvarjamo, veš, ono, dokazujemo,
da dejansko sem na koncu, da preživiš iz dneva v dan. In ta, to mi je bilo ful všeč v bistvu. No. Kaj edino, kar sem jaz jutri, je kako bom preživel ta dan. Tako sem meni se tudi čas živel, ne, realno. Ne. Pa verjetno to je to, da če imaš, če imaš neko določeno znanje, te ni potrebe, da te je strah, da ne boš najdu službe, ne? Dar, to je pa drugo, je. To sem pač v štartu rekel, da je znanje več kot denar, ne? Mm-hmm. Torej, ti če znaš nekaj delati, ti tega nebe ne mora vzeti, kaj ješ ti lahko, ampak... Mislim, jaz mislim, da... Kukrakol se zapufam, bomo se odpufe lahko odplačil, dokler mi roke delajo, ne? Ja, res je. In to mislim, da je najboljša misel, da zaključil stream, jaz sem te vprašal, mm-hmm. Vse... Fajn je bilo. Malo smo se nasmejali. Ja, ja. Najbolj smo se nasmejali iz ludih. Ampak ja, moramo tudi mi ludi obstajati. Tako da nič, dragi moji, evo, to je še lihne jedno vprašanje postavil in potem lahko zaključimo. Sprašuje pa te, ali lahko na Brivsko akademijo pride nekdo, ko ni nikoli frizerskih škarij držav v roki? Ja, ja, v bistvu to je zaželjeno. Ne? Mi v bistvu... Jaz imam program Full Barber Education, imaš na Brevski akademiji, si čekaj, pač to v bistvu delamo. Cena? Verjetno to jih zanima, takega tiče. Pizda, uf, 3600. Ok. Ja, ampak ja, dobiš opremo zraven, ne. Sem pričakoval, da, opremo... da ne bo po ceni. Ja, mislim, to je 9 tednov, stari, 9 tednov, trikrat na teden, ti postrižeš 50 do 60 ljudi, tako da skill imaš, ko nehaš in lahko služiš ta cash, si zasluži fanti v 3 mesecih nazaj, ne. Obvezno moraš biti polnoleten, sprašuje? Obvezno moraš biti odgovoren tuk, da hodeš pa da se ne zajebavaš. Me ni, uh-huh. ni pomembno, koliko si star, jaz sem pa 21 štartu fermo, pa mi je ratalo, tako da, če si dosti zres, ni panike. Evo. Če znaš pomivati, z mopom je v redu, torej, da pomivaš takole, ne, ne pa tako, ne. Uh-huh. To je to. Nič, dragi moji, hvala vsem za ogled, hvala, da ste zdržali z nama, za donacije, subscribe, lajke. Se vidimo, v nedeljo pade nov video, ko bo pa kakšen nov stream on petek sproti objavil. Tako da, lahko noč, imaš še kakšno modro misel? Modra misel, ja. Evo jo. Čau. Čau, ljudi.